Spoštovani občinski svetniki, občinske svetnice, lepo zdrav na 8. redni seji, spoštovani mediji, spoštovana občinska uprava, spoštovani snemalci, kabelske oziroma televizije Uršla. Torej, pričnem z sejo, 8. redno sejo, pod točko 1 ugotavljamo sklepčnost. 2 opravičili, 18 prisotnih, 2 torej še najbrž prideta in občinski svet je sklepčen. Pod točko 2 predlagam dnevni red 8. redne seje. 14 točkami, sam nimam kakršnekoli spremembe k temu dnevnemu redu, torej odpiram razpravo k predlaganemu dnevnemu redu. Če ni, predlagam sklep, ki se glasi, občinski svet potrjuje predlagani dnevni red 8. redne seje občinskega sveta občine Ravno na Koroškem. Kdo je za? Osemnajst za, kdo proti? Nič proti. Po točko 3 obravnavamo in potrjujemo zapisnik 7. redne seje občinskega sveta, torej prejšnje seje. Ta zapisnik je v pisni obliki in odpiram razpravo, torej k predlogu sklepa, da potrdimo zapisnik. Prosim, če ni razprave, k tretji točki predlagam sklep. Občinski svet potrjuje zapisnik 7. redne seje občinskega sveta občine Ravno na Koroškem. Kdo je za? Osemnajst, a kdo proti? Nič proti, potrjen in obravnavan je zapisnik. Naslednja točka dnevnega reda, 4. poročilo izvrševanja sklepov 7. redne seje in o delu med rednima sejama. Tukaj uvodoma prosim podžupana gospoda Vrhovnika za poročilo o določenih aktualnih temah, ki so se dogajale med sejama in so seveda zanimive v neki točki seveda izvajanja te odločitve ali aktivnosti za javnost. Prosim. Hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni vsi skupaj. V tem času prejšnje seje občinskega sveta sta se sestali komisiji za izvedbo javnega razpisa in javnega poziva za program kulture za letošnje leto in komisija je razdelila na podlagi prijav 32 000 evrov, kar je tudi podlaga letošnji proračun. Prav tako se je sestala komisija za izvedbo javnega razpisa za zbiranje predlogov za sofinanciranje športa v letu 2015 in je prav tako na podlagi prejetih prijav razdelila 294 000 evrov za športne objekte in pa 137 000 evrov za športno dejavnost v letošnjem letu, torej med uporabnike. Pripravlja se tudi novo projektno partnerstvo za las Mežiške doline. V tem času se zbirajo projektni partnerji, seveda bo občina tukaj pristopila k lasu tudi v tem obdobju in občina je v tem času tudi že naredila izbor potencialnih projektov za naslednje obdobje, s katerimi bo lahko kandidirala torej v lasu, ki pa bo po novem deloval kot pogodbeno partnerstvo in ne več kot zadruga. Sestal se je tudi svet za invalide, ki je obravnaval osnutek programa za izboljšanje življenja invalidov občini Ravne za obdobje 2015-2018, ki je sedaj v javni obravnavi in je predviden njegov sprejem na seji občinskega sveta v oktobru tega leta. Hvala lepa. Hvala podžupanu Vrhovniku. Sam bi dodal nekaj informacij glede dogajanja torej v občini, glede investicij, ki so v teku in so seveda del našega proračuna, so večinoma svoje investicije, ki so se pričele lani. To je čistilna naprava Ravne. Čistilna naprava je v fazi zaključevanja investicije oziroma v fazi tako imenovanega poskusnega obratovanja. Del kanalizacijskega sistema je že priključen in torej se že izvaja čiščenje odpadnih voda. Druga večja zadeva, ki je v teku, je projekt urbana ureditev Raven. Na več točkah seveda vidite, da se stvari dogajajo. To predvsem gre za cesto oziroma infrastrukturo na poti od Čečovja do športnega parka Ravne in pa obnova dela objekta knjižnice oziroma gradu Ravne, kjer se nahaja Koroški pokrajinski muzej, muzej Ravne na Koroškem. To dvoje je v teku z določenimi deli tudi v parku in pa manjšimi postavitvami zunanje fitness naprave. Pod 3 končana je komunalna ureditev Kotel 3, narejen je primopredajni zapisnik, infrastruktura, kot najbrž tudi naravi lahko vidite, je v celoti končana. Gradi se medpodjetniški inkubator, 2 enoti, za katere smo lani prijeli sredstva, se kot prizidek obstoječemu inkubatorju faze 2, torej faza 3 gradi. Tudi je vidno seveda gradbišče.
In pa pod peto bi omenil, da je končana regulacija reke Meže. To je projekt, ki ga seveda najbolj vidimo. Vidite, v skupni vrednosti 4,8 milijona evrov je končana. Narejena je tudi primopredaja in pa izdano uporabno dovoljenje. Poleg teh investicij, ki so v teku in so pravzaprav del našega letošnjega proračuna, bolj kot ne so pa so stvari, ki so se pričele v lanskem letu, z odločitvami še odprej občinskega sveta. Ne omenim še, da so se začele tudi aktivnosti po obisku vlade 25. marca. Letos je bila vlada Republike Slovenije na Koroškem, aktivnosti glede tretje razvojne osi oziroma hitre ceste. Vmes so bili sestanki na vladi in pa v državnem zboru. Predvsem gre za svojo zavezo ministrstva oziroma ministra ob takratnem obisku, da bo bistveno pospešil torej, ta državni prostorski načrt z znano optimistično napovedjo, da se v letu 2019 lahko začne graditi torej odsek Velenje Slovengradec. Veliko se ukvarjamo zdaj tudi koroški župani in pa občine z predlagano različico Velenje jug avtocesta in o tem teče največ besede, kajti takratnem obisku vlade, če se spomnite, so obljubili, da januarja 2016, torej že takoj v prihodnje leto, je lahko tudi ta trasa umeščena z državnim prostorskim načrtom v prostor. Kot prvi odsek te hitre ceste, kot se spomnite, vlada 2008 je razdelila odsek na 4 faze. Tretja faza pa se ponovno obuja, to je to DPN, državni prostorski načrt na relaciji Slovengradec, Otiški vrh in tu smo vložili veliko naporov, da bi premaknili iz mrtve točke torej tudi ta odsek do Otiškega vrha, medtem ko odsek od Otiškega vrha do Holmeca, ki pa tudi teritorialno, ne samo so osebinsko zadeva našo občino, pa je še najbolj odzadi, tu pa potekajo nekako razgovori na relaciji pripravljavci gradiva, občina Ravne in pa občina Prevalje, da bi uskladili torej to varianto, ki je bila takrat tudi neusklajena in če se najbolj spomnite na vladi, takrat še predsednika vlade gospoda Janše zavrnjena kot neustrezna varianta, nas da velike napore občine, takrat občine Ravne. Za hitro cesto je ustanovljen tudi poseben odbor. Odbor je imenoval Svet Koroške regije, najbrž ga bo vodil gospod Tasič. Ta odbor pa bo redno na 2 meseca obiskoval ministrstvo za promet, da vidimo, ali se držijo oziroma kje so ovire, da se ne držijo torej teh časovnic, ki sem jih prej nekoliko omenil, torej, da bi res pričeli z gradnjo, kot je vlada po mojo oceni realno napovedala, torej v letu 2019, glede na razmere na Darso, ki je investitor in bo takrat sposoben najeti nove kredite, možno so tudi pričete gradnje vse enega odseka. Toliko v hitri cesti, drugače pa aktualno je tudi, da je na Zavodu za reševalni center Koroške imenovan nova direktorica, ne bo še mi znano, in vse to Koroške regije je prijela soglasje vseh županov Koroške regije, prisotnih na seji in torej ta izjemno pomemben zavod, ki opravlja to zdravstveno storitev na primarni ravni, bo dobo novo vodstvo, hkrati pa ne bi še veste, da je ministrstvo vse za zdajno umaknilo tisti pravilnik, ki bi ravno muzel sedanje stanje, ki bi vzel torej dežurno službo, dežurno ambulanto v zdravstvenem domu in pa tudi seveda takšno stanje urgence, kot imamo, tisti pravilnik je začasno sicer umaknjen, upamo, da trajno umaknjen, da torej, torej tudi vašimi podpisi, vašimi aktivnostmi nekaterih svetnikov smo nekako vse na začasnem cilju, da na ravnah ohranjamo obstoječe stanje. Drugače pa samo še omenim, da poteka oziroma je že potekal javni razpis za imenovanje direktorja JKP Loga in da se vloge obravnavajo na nadzornem svetu in da bo seveda v kratkem imenovano vodstvo novo ali staro potrjeno, torej tudi javnega podjetja LOG. Toliko tudi z moje strani, pa gospod županov ste že slišali po to točko in odpiram razpravo. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepov 7. redne seje občinskega sveta ter s poročilom o delu med rednima sejama. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Ravne sklep sprejet. Naslednja točka je 5. točka odgovori na vprašanje in pobude 7. redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Tudi te ste prejeli v opisni obliki. In odpiram razpravo k tem odgovorom. Gospod Škafar, prosim.
Spoštovanje, lepo zdrav vsem prisotnim. Jaz bi to vprašanje 14/18/68, ker pač sprašujem, da želi svetniška skupina celovito informacijo, katere investicije občini so v teku, kdo so investitorji, kakšne so vrednosti teh investicij, kdaj se bodo zaključile, kdo je projektant za posamezne investicije in kdo je nadzornik. Poleg tega želimo tudi informacijo, katere investicije in na katerih področjih, za kateri namen se bodo izvajali do konca leta. Naj povem, da z tem odgovorom nismo zadovoljni. Mi želimo na naše vprašanje dobiti pismene odgovore, točno z podatki, z številkami, tak splošen odgovor, ki govori, da vse zvemo na vseh občinskega sveta, nas ne zadovoljuje tudi to, da je vse zapisano v proračunu, nas tudi ne zadovoljuje. Skratka, želimo, da se na ta odgovor oziroma to vprašanje korektno odgovori z vsemi podatki, kako, kdaj in kako, konkretno mogoče. Vsi vemo, da je eden večjih projektov sedaj ta urbana ureditev mestnega jedra Ravne, ki zajema od otroških igrišč, sanacije, ceste, proditev, KDDK-ju, obnove muzeja, zasaditev dreves, otroških igrišč in še česa. In bilo zanimivo vedeti po posameznih postavkah, stroškovnikih, koliko so prišla otroška igrišča, koliko pride recimo sanacija tega cestišča z kanalizacijo, z vodovodom, koliko grad in te stvari. To so stvari, ki zanimajo nas in tudi občane. Mi sprašujemo imeno občanov. In mislim, da bi bilo korektno in pravilno, da se tako odgovor da v pisni oblike, da ga lahko tudi občani dobijo. Potem na vprašanje pobudo 14/18/69 sprašujem oziroma ugotavljam, da stvari v muzeju naše kulture dediščine, železarske dediščine rapidno propadajo in da je nujno potrebno imeti nekaj sredstev. Odgovor, ki je, da v proračunu ni sredstev in je točka, pika, je, bom rekel, odgovor nevreden tega občinskega sveta in občanov. Sredstva za, jaz sem pričakoval, da bo odgovor župana oziroma predstavnih služb, da se bo situacija pogledala, da se bo pogledalo, kje je najbolj kritično, ker določene stvari je treba sanirati. Glede na to, da smo se mi odrekli 1 milijona sredstev za obnovo tehnične dediščine, s katero bi lahko popolnoma vse obnovili, seveda na podlago naših 200 000 evrov, pa je bila stvar zaključena. Jaz sem skoraj prepričan, da teh 200 000 evrov, spravi 1 200 000, ne bomo več dobili, vendar kljub vsemu bomo še morali vložiti nemalo sredstev v našo lastnino, to, kar je ta muzej, in muzej rapidno propada, resnično. Če že kaj drugega ne, je treba nujno popraviti tisti del, kjer je stalna kulturna dediščina, se pravi železarska dediščina, mati fabrika, ki tam zamaka, teče in se stvari uničujejo. In jaz predlagam, da se pošle tam en strokovnjak in da pogleda, katero sanacijo treba nujno narediti, da se ne bo delala škoda. Toliko, hvala. Hvala. Zdaj glede odgovora na 14/18/68 celovite informacije o investicijah, tu bomo dopolnili odgovor v smislu urbane ureditev Raven, ker vas zanima seveda po sklopih, izbrani izvajalci, oziroma vrednosti po sklopih, drugače pa seveda groba slika tega projekta v načrtu razvojnih programov občine, oziroma v proračunu, sama dinamika izvrševanja, o kateri sprašujete, pa seveda bo tudi v polletnem poročilu izvrševanja proračuna, ampak bomo to dopolnili. Medtem ko pobuda 14/18/69 je odgovor popolnoma jasen, tako kot je bilo vprašanje zastavljeno, koliko sredstev je namenjenih, sredstev je namenjenih nič, v okviru sprejetega proračuna 2015, je v tem odgovor eksakten. Bomo pa seveda poznamo situacijo, nas muzej stalno obvešča, da teče po steni, tu pa bomo preverili, ali ima morda muzej kakšno interventno sredstvo, oziroma občina svoja ima nenamensko interventno postavko, intervencijsko postavko, kjer primer naravnih nesreč, če zdaj to uvrščamo, pa što da teče po steni kot dež, ki je mogoče seveda nek način vzrok narave, predvideli sredstva za sanacijo, drugače pa seveda, če v proračunu ni postavke, je izjemno težko oziroma skoraj nemogoče namensko torej pristopiti k obnovi železarskega muzeja. Tako da v tem delu bomo samo delno dopolnili odgovor, ali lahko z druge proračunske postavke, ali pa, če bi morda celo seveda uspel s kakšno zavarovalno pogodbo ali muzej s svojimi sredstvi zagotoviti sredstva, pa upamo, da bi tudi lahko bili tako iznajdljivi. Nas v zadnjem imajo tudi hišnike zaposlene, tudi kaj sami postorili in ne zgolj čakali na občino.
za katere proračun je jasen in pa so tudi pogodbo imajo za proračunom. Vsak proračunski uporabnik, potem ko vi sprejmete proračun, sklene pogodbo, muzej pri tem ni izjema in točno ve, da so da kaj lahko od občine dobijo v letošnjem letu, glede na sprejet proračun. Torej, to odgovor je, glede na vprašanje, bil dokaj jasen. Nadaljujemo z razpravo, če še kakšna, glede na vaša postavljena vprašanja oziroma pobude, če ne predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne Koroškem se je seznanil z odgovori na vprašanje in pobude 7. redne seje občinskega sveta. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, sklep je sprejet. Prehajamo na 6. točko in sicer predlog pravilnika za ohranjanje in spodbujanje razvoja kmetijstva in podeželja občine Ravne Koroškem za programsko obdobje 2015-2020. In prosim našega strokovnega sodelavca Darka Šulerja, da predstavi ta pravilnik, ki bo veljal torej za to prihajajoče oziroma že trajajoče programsko obdobje. Prosim. Hvala za besedo. Pravilnik, ki ga predlagamo v sprejem, je bil pregledan in potrjen s strani Ministrstva za kmetijstvo in Ministrstva za finance ter usklajen z ostalimi koroškimi občinami. Občinska sredstva za področje kmetijstva so se do sedaj dodeljevala na podlagi pravilnika za programsko obdobje 2007-2013, ki se je potem ta pravilnik pač veljavnost podaljšala še za eno leto do konca leta 2014. Za novo programsko obdobje 2015-2020 pa je potrebno sprejeti nov pravilnik, ki je usklajen z novimi uredbami Komisije EU. V pravilniku predlagamo izvajanje 8 ukrepov, ki bi jih sofinancirali v naslednjem programskem obdobju in sicer za naložbe na kmetijskih gospodarstvih v zvezi z primarno kmetijsko proizvodno, za dejavnosti prenosa znanja in informiranja, za naložbe za ohranjanje kulturne dediščine na kmetijah, za naložbe v predelavo in trženje kmetijskih in živilskih proizvodov ter naložbe v nekmetijsko dejavnost, za izobraževanje in usposabljanje na področju nekmetijskih dejavnosti, za zagotavljanje tehnične podpore v kmetijskem in gozdarskem sektorju, za pomoč v samem gozdarskem sektorju in za podporo delovanju društev na področju kmetijstva in razvoja podeželja. V predlogu pravilnika so določeni načini in višina zagotavljanja sredstev, izplačila sredstev, oblika pomoči, vrste pomoči in ukrepi, upravičenci do pomoči in izvajalci storitev, način, pogoji in merila za delovanje pomoči, sama intenzivnost pomoči, obveznosti prejemnika in sam nadzor nad porabo sredstev. S sprejemom tega pravilnika bo za programsko obdobje 2015-2020 podana pravna osnova za dodeljevanje sredstev iz proračuna občine Ravne na Koroškem na področju ohranjanja in spodbujanja razvoja kmetijstva in podeželja. Sam pravilnik, kot tak, ki sem v uvodu povedal, je dejansko bil pripravljen na Ministrstvo za kmetijstvo. Oni so nam osnutek kot takšen posredovali, mi smo ta osnutek obravnavali na večjih koordinacijah v sami Koroški regiji in na podlagi predlaganih ukrepov dejansko predlagali 8 ukrepov iz nabora. Nismo pa v ta pravilnik vnesli ukrep sofinanciranja prevoza mleka iz oddaljenih kmetij in pa sofinanciranje prevoza živine v klavnice, kar določene občine imajo nad, zaradi tega, ker smo pač rekli, da pri nas je sama cestna infrastruktura kot taka razvita in kmetje nimajo večjih problemov. Obenem pa je v lanskem letu začela delovati klavnica v Tiškem vrhu in vemo tako, da tudi kmetje nimajo več tega problema odvoza živine v Maribor oziroma v Celje. Pravilnik tak je bil dejansko res pripravljen strani ministrstva in je usklajen z vsemi uredbami EU in zaradi tega tudi niso obravnavali odbori oziroma komisije. Jaz predlagam, da se ta pravilnik potrdi
in bo osnova, da bomo lahko razpisali sofinanciranje razvoja kmetijstva oziroma teh naložb po letu 2015 iz proračunskih sredstev, ki jih imamo v letošnjem letu, mislim, da je zagotovljenih okrog 18 000 evrov. Hvala lepa gospodu Darku Šularju. Odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Halilović, izvolite. Hvala. Kot je gospod Šuler že omenil, Komisija za statut in normativno pravne akte predloga pravilnika ni obravnavala, ker je baje prepis državnega pravilnika, pa kljub temu imam par odprtih vprašanj, seveda, ker jih nismo mogli obravnavati na komisiji, pa bi prosil, da me danes informirate. V odloku proračuna je na strani 107 in 108 v kontu 11 kmetijstvo, gozdarstvo in ribištvo opredeljena postavka v višini 12 416 evrov. Od tega gre na podkonto 1102 program reforme kmetijstva in živilstva 6 416 evrov. Kolega je govoril o 18 000, jaz jih nisem najdel. Govorimo o sprejetju odloka za leto 2015. Ukrepi teh 8, ki jih je kolega Šuler naštel, niso napisani v odloku. Odlok je nehal veljati z letom 31.12.2014. Mi sprejemamo pravilnik, ki govori o ukrepih za leto 2015. Se pravi, da je treba odlok rebalans narediti, spremembo na tej postavki, ker danes govorimo o stvareh, ki jih bomo šele obravnavali in ki jih bomo lahko šele umestili v odlok za to, da bojo dodeljena kmetom. V drugem členu tega pravilnika predlaganega piše, da se višina sredstev določi z odlokom o proračunu za tekoče leto. Nikjer ni razvidna višina teh sredstev, za katere postavke v teh 8 ukrepih se bojo namenile, na kak način lahko kmetje kandidirajo za ta sredstva. Že to, da prideš skozi ta špeh skozi, vidite, da imate na dveh straneh sam razlago pojmo, kaj pomenijo predmete na sredstva, kaj pomeni biogorivo na osnovi hrane, etc. etc. Materija ni tako lahka, materija je zelo zahtevna. Zanima pa me, koliko sredstev je v tem letu na podlagi tega pravilnika predvidenih za koriščenje, ker tisto, kar je bilo sprejeto v proračunu, se ne nanaša na ta pravilnik. Kdaj in kako lahko kmetje konkurirajo za ta sredstva, v kakšni obliki, in jaz mislim, da ne bo prej sneg, preden bo jo dodeljena ta sredstva, ki so predmetena v tem pravilniku. Hvala lepa. Hvala lepa. Še kakšna razprava mogoče? Gospod Škafar, izvolite. Pa bi prosil gospoda Šulerja, da si zapiše, pa bomo potem odgovarjali. Tule v 6. členu govori, kdo so upravičenci do pomoči in izvajalci storitev. To je nek način, vsaj meni jasno. Pol je pa tule 7. člen, tu pa piše, katera področja uredbe so izvzeta. To je zdaj na nek način, ki bi rekel, komplicirano, to, kar je že gospod Halilović rekel, na kak način bo komisija, ki pač ta sredstva deluje, dobila vse te silno zahtevne podatke. Tu recimo piše, naslovnik je nepravilnega naloga za izterjavo na podlagi predhodnega sklepa komisije EU, s katerim je bila pomoč razglašena za nezakonito, nezdružljivo z notranjim trgom, podjetja v težavah. Mislim, dejansko me zanima, na kak način bo ta zgodba v praksi funkcionirala. Jaz verjamem, da je en velik del tega pravilnika pripisan mogoče iz drugih uredb zakonodaje, vendar me čisto zanima v praksi, glede na to, da nismo največji strokovnjaki, tisti, ki so v komisijah, kako bo to v praksi dejansko potekalo. Hvala. Hvala, jaz sicer malo manjko, gospod Škafar, za razpravo nadaljujemo. Za razpravo, gospod Šuler, vi si pa pišete vprašanja, da boste lahko odgovorili. Še kakšna razprava?
Če ne, prosim za odgovor. V tem zadnjem delu sem najel praktično vprašanje glede izvedbe dodeljevanja teh pomoči. Glede samega sofinanciranja ukrepov, zadeva je taka, da imamo v pravilniku 8 ukrepov, ki jih lahko občina sofinancira. V preteklem programskem obdobju je bilo dogovorjeno tako, da je komisija za kmetijstvo, ki je bila ustanovljena, oziroma ki je ustanovil župan, vsako leto, glede na višino razpoložljivih sredstev, določala, kateri ukrepi se bodo sofinancirali. Približno je bilo tako, da so se sofinancirali 3 ukrepi. Bilo je sofinanciranje naložb v primarno proizvodno, ukrep 1, potem je bilo tehnična podpora in pa sofinanciranje izobraževanja. Za več pa denarja nekako dejansko glede na to, da je kmetijstvo v izvirni pristojnosti države in da dejansko tisto, kar občina da, je to njena dobra volja, enostavno smo glede na ugotovljene potrebe med kmeti ugotovili, da so ti ukrepi tisti, ki so ta pravi za sofinanciranje. Se pravi, tudi v naslednjem programskem obdobju se bo dejansko, ko bo sprejet pravilnik, bo določena komisija ali odbor, se dejansko pregledal proračun in rekel, kateri ukrepi ne bi se v letu 2015 sofinancirali. Na podlagi tega se bo izvedel razpis na uradnem listu in izdelala sama razpisna dokumentacija. Po prijavi bo se ugotovilo dejansko tisto, kar je pa gospod Škafer vprašal, vse tiste silne dejansko zahteve do, to je prepisano iz direktiv EU in načeloma v vseh razpisih do zdaj je bilo samo to, da je dal kmet oziroma tisti, ki se je prijavil izjavo, da ima poravnane vse davke in prispevke, da je dejansko ni to in na podlagi te izjave mi, pač komisija, ki je obravnavala te vloge, pač izjave je dolžna vred. Tako da delo v bodočem ali pa v naslednjem programskem obdobju ne bo nikakor drugačno, kot pa je bilo v prejšnjem. Se pravi, da pač bomo določene ukrepe glede na višino sredstev sofinancirali. Ne bomo pa nikoli, se ni zgodilo, da bi vseh 8 ukrepov sofinancirali. V samem proračunu mislim, da imamo postavko sofinanciranje kmetijstva po pravilniku. Tako, da dejansko, zdaj, da je ta prazna, takrat, ko je bil sprejet proračun, pa je veljavnost pravilnika ni bila podaljšana do sprejetja novega, ampak je bila neka pravna praznina, ampak to se je dogodilo v vseh 212 občinah Republike Slovenije. To ni samo v naši občini, zaradi tega, ker pravilniki se sprejemajo predvidoma sedaj na zadnjih sejah pred poletnimi počitnicami. Ne zaradi nas, ampak zaradi tega, ker Evropska komisija ni potrdila programa razvoja podeželja za naslednje programsko obdobje, ki ga je pač posredovalo ministrstvo za kmetijstvo v Bruselj in zaradi njih smo mi čakali to. Hvala, gospod Šuler. Gospod Halilovič, prosim. Na koncu je malo približka mojemu vprašanju. 31. decembra 2014 je pravilnik nehal veljati. Novi pravilnik sprejemamo, danes smo 1.7.2015. 6 mesecev se pravi že pravne praznine, ker sredstva na podlagi sprejetega odloka v proračunu namenjena za to področje ne veljajo. Prepisali ste 8 ukrepov iz prejšnjega pravilnika, ki jih pravilnik za 2.15 do 2.20 ne zajema. Gre za popolnoma druga področja. Se pravi, ja, imam sabo, lahko preberam. Nemo prebrati, da se nam v norce dela len iz drugega. Ukrepi v odloku. Opis podprograma 1109001 podkonto strukturni ukrepi v kmetijstvu in živilstvu. Preko proračunskih postavk se buje podprogram naslednje naloge razvoja in prilagajanja podeželskih območij. Pa imamo 8 alinej, vse govorijo ena spodbujanje, potem imamo enkrat ohranjanje,
Potem imamo enkrat celostno obnova vasi in razvoj podeželja in zadnjič izvajanje ukrepov za ohranjanje in razvoj kmetijske dejavnosti. Tu pa imamo zdaj eksplicitno naštetih teh 8, ki jih vsi vidite gor. Niti enkrat ne govorijo o spodbujanju, ampak govorijo o konkretnih ukrepih. Se pravi, v prejšnjem mandatnem obdobju 2010-2015 smo govorili o spodbujanju in zato je bilo 5-letno obdobje namenjeno sredstvom. Po 5 letih preidemo v fazo, ko je treba pa nekaj pokazati. Kmet mora dobiti sredstva, da bo na tržnici prodajal svoje izdelke. Da bo imel sredstva, da bo rekel, izdelujem domač jogurt, domačo kislo smetano, domačo skuto in jo bom pripeljal v Ravne na tržnico, ker je to iz vašega okolja. Ja, o tem zdaj ta pravilnik govori. O tem so tudi ukrepi zavedeni. Ali pa jaz ne znam brati, ne vem. Lejte, tu lepo piše, prejšnji pravilnik velja do konca leta 2014. Mi pa sprejemamo ta pravilnik, ki začne v obdobju 2015-2020. Ampak mi v odloku teh ukrepov nimamo napisanih. V odloku proračuna občine Ravne. Se pravi, da nimamo pravne podlage, na podlagi katerega bi kmetom, ki bojo zaprošali za subvencije, do zdaj izdajati sredstva. Šele, ko bomo mi sprejeli ta pravilnik, bo razpisna komisija opredmetila in ovrednotila teh 8 ukrepov in pozvala kmete do konkurza na tečaje za sredstva. Zdaj jih zaenkrat nimamo v proračunu. Jih ne moramo imeti, ker teh podlag ni noter zajetih. To me zanima, ta odgovor. Gospod Čuljer, prosim, sicer mi direktorca tudi prešpetuje, no, se bo povedala javno tudi. Jaz bi samo to rekel, dikcija je različna, samo spodbujanje, ja. Piše v odloku občinskem proračunu. Ja. Ne. Tu 26. člen govori, dejansko, zdaj, bil je podaljšan ta pravilnik, nekako so rekli, do konca leta bomo sprejeli dolga. Če pa preberete 26. člen, pa govori, z dnem uveljavitve tega pravilnika preneha veljati. To se pravi, da ni pravne praznine, zaradi tega, ker ta pravilnik je bil, ne bi veljal do sprejetja novega pravilnika. In na podlagi, ko bo pravilnik sprejet, se bojo določili, kateri ukrepi se sofinancirajo, v kakšnem znesku in na podlagi tega se bo izvedel razpis. Hvala za to razjasnitev, torej, da ni pravne praznine. Kar se tiče pa vsebine, pa so da, če piše v proračunu spodbujanje, tu pa piše prav vsebine, ne, da spodbujanje skozi posodabljanje, to je pravzaprav tudi ista zadeva. Ne. Pač spodbujamo, da posodabljamo. No. To je stvar glagolov oziroma bistvena je vsebina, ne? Kako spodbujamo, kaj je, spodbujamo s posodabljanjem, z prenosom znanja, kot ima nov pravilnik, spodbujamo z pomočjo za naložbe v predelavo, to so vse lahko interpretira kot spodbuda. Ne? Se ni. V končni fazi mi delimo evre, no? Namenske evre za razvoj kmetijstva in teh je, pač tako jih je v proračunu. No? Ni pa tega veliko, no? Če se spomnite iz proračuna postavke. Še kakšna razprava? Če ne, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme pravilnik za ohranjanje in spodbujanje razvoja kmetijstva in podeželja občine Ravne na Koroškem za programsko obdobje 2015-2020. Kdo je za? Dvanajst za. Kdo je proti? Nič proti, vtavljam, da ste sprejet, pravilnik sprejet. 7. točka dnevnega reda, predlogi za rešitev problematike kompleksa Rimski vrelec. Tu bi predlagal sklep, da v skladu s poslovnikom, 114. členom poslovnika, zapremo zaradi varovanja dokumentov in gradiv sejo za javnost. Torej predlagam sklep, da se pripravljamo 7. točke seje občinskega sveta, seja za javnost zapre, na seji so lahko prisotni uslužbenci občinske uprave in snemalec KTV. Kdo je za? Štirinajst za, kdo je proti? Ena proti. Ugotavljam, da je seveda sklep sprejet in seja zaprta za javnost. No, naša brusokoparna točka, poročilo o delu medobčinskega inšpektorata Koroške za leto 2014, za lansko leto. In prosim, če se nam pridruži, torej magister Jelka Klemenc, vodja medobčinskega inšpektorata. Pozdravljeni.
Pri tem poročilu seveda pa gre za to, da enkrat letno ste obveščeni o tem, kako je ta inšpektorat v tekočem letu delal in prosim kar gospod Klemenc, da poroča k tej točki občinskemu svetu. Prosim. Hvala gospodu županu za besedo in lepo zdrav vsem. Jaz bi morala čist na kratko najprej za tiste, ki naše ne poznate, povedala nekaj o organizaciji našega inšpektorata in sicer smo organizirani kot skupna občinska uprava vseh 12 koroških občin od leta 2011 naprej. Sicer so nas pa ustanovili leta 2009. Zaposleni smo 3 inšpektorji, sedež imamo v Dravogradu, v stavbi občine Dravograd, ki je tudi naša delodajalka. Delamo, kot sem rekla, za vseh 12 koroških občin in sicer na podlagi odloka o naši ustanovitvi in pa na podlagi dogovora, ki so ga župani sprejeli takrat, ko so nas ustanovili. Pri našem delu nas procesno usmerjajo 3 zakoni in sicer je to zakon o upravnem postopku, zakon o inšpekcijskem nadzoru in zakon o prekrških. Vsebinsko pa vsi odloki občin vseh 12, ki nas pooblaščajo za nadzor teh odlokov. In pa seveda tudi nekateri zakoni državni tipa direkt pooblaščajo občinske inšpektorje. Zdaj, če samo malo povemo po postopku dela, mi delamo na način, da začnemo postopek po uradni dolžnosti, to se pravi, da sami ugotovimo prekršek oziroma nepravilnosti potem na osnovi prijave, ki jo dobimo ali pa na osnovi predloga za uvedbo postopka o predvsem o prekrških. Je pa potrebno tu poudariti, da vedno pa nastopamo kot organ tiste občine, v katere pristojnost spada zadeva, ki jo rešujemo. Morala bi podarila tudi to, da je zelo pomembno naše delo v smislu preventive. To delamo na način, da občane vseh občin osveščamo in seznanjamo z določenimi odloki oziroma zahtevami, ki jih je potrebno izpolniti in pa opozarjamo seveda, če se zgodi karkoli narobe. Zdaj v smislu preventive je tudi naše drugo delo, to je malo bolj obširno opisano v tem mojem poročilu, morda čisto nakratko samo, da smo člani raznih organov, predvsem pri skupnosti občin smo člani različnih komisij, potem pri svetih za preventivo sodelujemo in smo tudi njihovi člani in pa člani sosvetov v nekaterih občinah, ne pa povsod. Sodelujemo veliko tudi z regionalno razvojno agencijo, udeležujemo se raznih delovnih srečanj, ki potekajo na področju dela, ki ga pač mi upravljamo in udeležujemo se tudi raznih akcij. Predvsem na področju odpadkov smo dosti akcij speljali skupaj z komunalnimi podjetji vseh občin. To so 4 podjetja in pa z Kocerodom sodelujemo tudi. Potem se pa aktivno vključujemo tudi v akcije, ki jih Agencija za varnost prometa republiška organizira. V letu 2014 je bila to akcija Pešec, kjer smo gledali prehode za pešce tudi v občini Ravne in ugotavljali, ali so pravilno opremljeni oziroma v primeru, da smo ugotovili nepravilnosti, potem pripravili poročilo in o tem seznanili tudi občine. In pa akcijo, ki je potekala na železniških prehodih, kjer smo prav tako pregledovali predvsem ustreznost prehoda, se pravi ceste, ustroja in pa prometne signalizacije. V vsakem primeru pa pošljemo potem na občine tudi poročilo o našem ogledu in kot sem rekla tudi predlog, kaj se naj v primeru, da ugotovimo nepravilnosti, tudi uredi. Inšpektorat je financiran po ključu glede na število prebivalcev, ki so ga določili župani v dogovoru in pa to financiranje poteka tudi z sofinanciranjem države in sicer v 50% nas sofinancira ministrstvo. Vsako leto do 31. marca je inšpektorat dolžen pripraviti zahtevke za sofinanciranje in jih poslati za vse občine. To mi naredimo na ministrstvo. Moram reči, da tudi letos smo že dobili odredbe, tudi vse občine jih imajo in smo dobili to financiranje v 50% za vse občine tudi odobreno. Zdaj, če bi morda tematsko pogledali malo delo v letu 2014 za vse občine oziroma na področju vseh občin, bi rekla, da je potekalo približno enako kot pa prejšnja leta. Seveda je kako leto na enem področju nečesa več, pa na drugem manj,
lani, oziroma če pogledate to primerjavo za 4 leta nazaj, boste videli, da so se predvsem zadeve na področju odpadkov povečale in je to približno po vseh občinah enako. Zdaj, vzrok za to povečanje teh zadev je predvsem v tem, ker vedno bolj v večjem številu naziramo to problematiko, zaradi tega, ker kot CRO deluje in te akcije, ki jih peljemo skupaj s komunalnimi podjetji, tudi bolj pogosto opravljamo, ko pa prej na začetku. Tu je treba morda povedati tudi to, da odlok točno določa sistem, kako se odpadki preglejujejo in zavezuje tudi komunalna podjetja, da to delajo, tako da to skupaj z njimi potem realiziramo in ugotavljamo kršitve. Na drugih področjih, kot vidite, je pa približno enako vsako leto. Neki so se zmanjšali žive meje, jaz upam, da se še bojo, bi morda ob tej priliki ponovno pozorila vse občane, da naj v križiščih cest, kjer gre za preglednost in za varnost vseh udeležencev v prometu, tudi tistih lastnikov živih mej, naj jih porežejo, zaradi tega, ker je to zelo velik problem in zaradi tega imamo težave in se dogajajo stvari, ki se ne bi smele v križiščih. To je morda zdaj na kratko, kar se tiče na splošno tega našega dela za občino Ravne. Pa, če ste pogledali, je prav tako kot na področju vseh občin močen porast zadev na področju odpadkov. Tudi tu smo peljali v lanskem letu akcije, pa precej so se povečale zadeve na področju odpadnih vod. Tu pa gre predvsem za urejevanje greznic oziroma za nepravilnosti na področju greznic. Pričakujemo še porast teh zadev, zaradi tega, ker se približuje ta datum leta 2017, kot vete, je zadnji rok konc leta za ureditev priklopa na javno kanalizacijo ali pa malih čistilnih naprav. Teda jaz pričakujem v letošnjem letu in v naslednjih porast tudi tu. Se je pa znižalo na Ravnah, recimo število neregistriranih avtomobilov, ampak to je spet tako, da v enem letu jih rešimo, pa drugo leto morda na začetku ni toliko, pa pa čez pol leta se spet začne pojavljati, da nekje v povprečju pa mislim, da je kar podobna zadeva, kot pa posod drugod. Nekaj zadev smo imeli tudi oziroma dve konkretno za odstop drugim inšpekcijam, tu smo ugotovili, da nismo mi pristojni, zato damo to naprej. Izdanih je bilo 900 glob, moram povedati, da so bile vse izdane na področju odpadkov. Drugač pa nekih posebnosti, da bi recimo občina Ravne izstopala od povprečja drugih občin, ni. Približno enako je povsod. Toliko morda na kratko, pa če bo kako vprašanje, pa bi jaz pa še. Hvala. No, hvala lepa, gospe Klemenc. In odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Halilovič, izvolite. Hvala. Jaz sem prebral vaše poročilo, vidim, da ste kar aktivni na različnih področjih in segmentih dela. Se me pa postavilo na vprašanje, glede na dejstvo, da so naloge inšpekcijskega nadzora varovanja javnega interesa ter interesov pravnih in fizičnih oseb in da ste v zaključku upozorili, da je ena večjih ovir pri vašem delu neustreznost in zastarelost občinskih odlokov, ki niso sklejeni z veljavno zakonodajo in glede na dejstvo, da je to, da so pravilni predpisi, sredstvo za vaše delo, seveda ustrezen pravni akt, me zanima, kateri predpisi v občini Ravne so neustrezni in zastareli, ter kdaj ste odgovorne v občinski upravi opozorili na potrebo po noveliranju. Seveda predvsem iz dejstva, ker želim, da vsi, ki so sankcionirani, mora biti sankcionirani v skladu z veljavno in pravno zakonodajo in seveda na podlagi veljavnih predpisov. Če te predpise niso veljavni, seveda vi nimate pravnega akta, nimate orodja za delo in za ukrepanje, takr bo meni, da morate vi sedeti v pisarnah, mi pa pripravljati ustrezne akte, seveda, da vas lahko odpravimo na delo na teren. Hvala. Hvala lepa. Še kakšna razprava mogoče? Gospa Krajnc, izvolite. Pa bomo potem odgovarjali. Prav
prav lep pozdrav tudi gospe Klemenc. V celoti sprejemam poročilo. Podatki so nazorno prikazani v tem poročilu. Pohvalno je, mislim, da smo prebrali, da je 80% vseh obravnavanih zadev rešenih oziroma zaprtih in samo 20% vseh obravnavanih zadev odprtih. Zanima me, koliko od izdanih glob je bilo dejansko plačanih, če ne, kakšen je postopek za izterjavo le-teh. Zanima me, zakaj teh 20% odprtih in pa mehanizmi za izterjavo. Zakaj to sprašujem? Namreč sama praksa pokaže, da se ljudje zavemo svojih dejanj oziroma da ravnamo z nekimi pravili, če dejansko je odzadi neka denarna kazen. Me prav tako zanima, a je bil v letih od leta 2009, ko je bil ta inšpektorat ustanovljen, upad teh dejanj ravno zaradi teh kazni. Če pa do tega ni prišlo, pa bi vprašala gospod Klemenc, kaj meni, zakaj do tega ne prihaja, oziroma da se ljudje kljub recimo nekemu kaznovanju ne ozaveščamo. Hvala. Ja, gospod Škafer, prosim. Jaz se spomnim, bom rekel, kar nekaj let nazaj, ko smo imeli občinskega inšpektorja, pol je možaka šel v penzijo in je bila neka praznina, tu v Ravnah so pač ljudje si želeli in ta skupni urad oziroma skupni organ medobčinski Koroške, mislim, da dela sorazmerno dobro. Vendar, to se tudi pričakuje, ne, se so strokovnjaki in svoje delo obvladajo in so tudi pričakovanja, da so ne 80%, ampak mora biti skor 100%. Kakorkoli ne to, da pač vse občine, da občine Koroške financiramo delovanje te inštitucije, tega inšpektorata, seveda pač zmeraj pogledamo kot dobre gospodarje stroške, ki jih imamo z njimi. In jaz tukaj gledam, vidim, da so izdatki za blago in storitve 37.571. To je pri 4 zaposlenih. Jaz mislim, da je to sorazmerno veliko. Tudi indeksno pogledamo, je to povečanje. Če gledamo, da je pisarniški in splošni material in storitve za 19-20% poveča naprem lanskem letu, se mi zdi to veliko. Jaz mislim, da tudi ta organ mora na nek način tako vsi mi, če pogledamo druge zavode, večina zavodov je prav tako, da v osnejše točke stroške storite povečala. Ampak mene konkretno zanima to. Po drugi strani je pač na nek način, jaz vem, da je opozorilo dobro, da lepa beseda lepo mesto najde, vendar ne vedno in venomer. In ko jaz tukaj gledam te zadeve po občinah oziroma skupno število, vidim, da je bilo 454 zadev. Na območju vseh občin je bilo izdanih glob za 2342 evrov. Dež to, če delim za 454, dobim poprečju 5 evrov. Jaz ne vem, a imajo te globe, a imajo tak te globe, jaz jih sicer ne poznam, a imajo nek učinek, a imajo učinek, a je to pravi učinek, ne vem, to je pač vprašanje. Zdi se mi resnično v poprečju zelo, zelo malo, no, za vse občine skupaj. Skratka, dva vprašanja, strošek storitev, povečanje za 20%, izdatke za blago in storitve je 37.500, kar je 30% od celotnih prihodkov, ki jih pač občine za delovanje tega zavoda dajemo. Hvala. Hvala, gospod Škafarjo. Zdaj, gospod Klemenc, prosim, da si piše pač vprašanja svetnikov. Gospod Ruprecht, prosim. Hvala.
pozdrav, hvala za besedo. No, jaz sem se tudi tole gledal, tudi iz plem bi lahko rekel, no, kazni pa to za 3800 evrov se mi je tudi zdi nekam malo, glede na vse ostale stroške. Bi pa ne vem, a mogoče jaz ne vidim kje, ko smo mi rekli, da rabimo inšpektorja, smo glavno govorili o tetmo vandalizmu, preprečevanju vandalizma, nepravilnem parkiranju in tak naprej in jaz to nutra tega ne vidim. Zdaj, mogoče, da so oni gledali, opozarjali, ampak ne vem, meni je vsej bo glavno to, no, tudi dobro, odpadki in to normalno, da tudi pregledujejo, ampak kar se tiče vandalizma, nepravilnega parkiranja, jaz še zdaj vidim, da večina avtomobilov na cestnih prostorih, ko je plava cona, nima in nobenih parkirnih listkov, pa nič, tako da dobro, vse ne rečem, da moramo zdaj kar vse kar po vrsti kaznovati, ampak malo bi bilo potrebno, ker imamo, da parkirnih prostor je malo, tako da me res to zanima. Hvala. Hvala, torej vandalizem, gospa Klemenc, bo te pol pojasnili, ker neka razmitev ne več tudi med inšpekcijsko, pa redarsko službo obstaja. Prečujem se, gospod Marjan Magdeš, da vas nisem prej opazil, izvolite. Lep pozdrav, hvala za besedo. Zdaj glede na izčrpno poročilo po posameznih občinah. Jaz se bom osredotočil predvsem na stvari, ki so bolj pereče, se pravi, govorimo o področju odpadkih, ki so v vseh občinah 153% in naša občina tule kar precej stopa, tule se mogoče z gospod Klemencov ne bi strinjo, glede na 33 primerov, ki jih imamo, in pa na 11 primerov za odpadne vode. Vse ostalo je bistveno nižje. Zdaj, določene stvari, ki so bile, so mi bile že prej razjasnjene, je pa res nekaj. Tu se strinjam z kolego Halilovičem. Treba je, da inšpektorat tako ima v svojem zapisu napisano, kateri občinski odloki jih pri tem omejujejo in pa kateri občinski odloki v stvari so nekako vplivajo na njihovo delo glede na zakonske osnove, da jih je treba spremeniti, potem to, jaz mislim, da bi bo prav, da čim prej pripravijo, da občinski svet to spreme, da bojo lahko imeli za svoje delo in pa predvsem tudi za kaznovanje tiste podlage, ki jim zakon določa. Res pa je, da zdaj, koliko ste ostali svetniki seznanjeni, je hudir na področju predvsem odpadkov. Govorimo odpadki, ki so v posameznih enotah, se pravi v blokih, kjer mi, jaz mislim, da bo potem tudi gospa Klemenc to potrdila, ne moremo kaznovati posameznika, dokler na dejansko ne dobimo, kot rečemo, z roko v žakljo. Gre za to, da žal, če dobimo nek liste, kjer piše gre ime in priimek, potem lahko za vse ostale stvari, pa so vsi tisti odgovorni, ki stanuje v tistih bivalnih enotah. Zdaj jaz upam, da se bo tule tudi zakon spremenil, kot je nekako dorečen na področju stanovanskih enot, ste pravi hiš, kjer jasno opredeljuje, če prideš na licu mesta in kje vidiš v teh odpadkih ali mokrih ali suhih neke pomankljivosti, da ga lahko na licu mesta najprej upozoriš in potem kaznuješ. Zanima me, koliko je bo glede teh akcij pregledov z odpadkov glede skupaj z komunalnim podjetjem LOK izvedeno v občini Ravne. In pa koliko se je povečalo število kršitelj. Toliko za enkrat. Hvala. Hvala gospodu Magdiču. Gospa Vodnjo, prosim, na razpravo. Hvala za besedo. Iz poročila je razvidno, da je torej, kot so že rekli moji predhodniki, največ kršitev bilo zaznanih na področju odpadkov. Jaz bi tule rekla, da se mi zdi bolj pomembna preventiva kot kurativa, ker tistih glob večini itak ne iztržimo. Imam pa eno vprašanje, zanima me, koliko je bilo obravnav v zvezi z neodgovornimi lastniki psov oziroma živali.
Ta podatek bi rada dobila, ker je verjetno pod drugo to vnešeno. Hvala. Hvala, gospa Vodnjev. Gospa Klemenc, ima kar nekaj vprašanj, tako da morda zdaj v tej trenutku preden nadaljujemo. Vas prosim za odgovore. Jaz upam, da sem si vse zapisala, no, če pa kateri ne bo dobil odgovora, pa prosim me opomnite, no, ker je bo še kar res nekaj. Najprej gospodu Haliloviću. To, kar sem jaz napisala v zvezi z odloki tam na koncu v zaključku, piše, če boste pogledali v poročilih, morda ta, pri ta prvem, ne 2009, ampak vsako leto je odzadi napisano. Jaz vsakokrat oziroma naš inšpektorat, takrat, ko pridemo do problema, sproti tudi opozarjamo vse občinske uprave. Zdaj konkretno, na katerega smo opozarjali tu, vam ne vem povede danes, lahko vam povem, da je bilo nekaj odlokov, zaradi katerih oziroma v zvezi s katerimi smo sedeli z občinsko upravo in smo razložili in povedali, kaj pri teh odlokih ni v redu in uprava sigurno pripravila spremembo teh odlokov. Če pa generalno povem za vse občine in za vse odloke, so pa odloki, ki veljajo še po tistem, ko se spremeni zakon na osnovi katerega so bili napisani, ta odlok mora biti spremenjen takoj, ko se spremeni zakon. V nasprotnem primeru ni usklajen z veljavno zakonodajo in odlok ne velja več. Če se nanaša na odlok, zaradi tega je potrebno odloke pisati na tak način, da se ne prepisujejo iz zakona določbe, zaradi tega, ker je to po teh nomotehničnih pravilih prepovedano, ampak to vejo uprave in to, kar se zdaj novi odloki pišejo, mislim, da so že bolj kot neusklajeni, je pa res, da se ti stari odloki ne popravljajo ažurno. Tako da tu je sigurno uprave to vejo, so bile od nas opozorjene, najbolj pa ne morajo tudi ne takoj spremeniti odloko, no sej, jih bote tek vi takrat potrjevali, ko bojo pripravljeni. Zdaj tisto, točno kdaj sem opozorila, lahko grem iskat sestanke ven, če vas toliko to zanima, točno samo vam ta trenutek tega podatka ne morem dati. Lahko vam pa pisno odgovorim, če bote želeli za občino Ravne. To je bilo, mislim, da vaše vprašanje. Gospe Krajnc, koliko je bilo izdanih glob plačanih, lahko povem, da je postopek, pa to mora tudi za gospod Vodnjovela, ker se jaz ne strinjam s tem, a ne, da jih ne izterjamo. Odkar so izterjave glob oziroma denarnih kazni prešle iz davčne uprave na carinsko upravo in v letošnjem letu je to zdaj pač finančna uprava, to poteka ažurno in se izterjajo popolnoma vse globe, ki jih mi napišemo in ki niso v postopkih na sodišču. To se pravi, postopek je tak, če mi izdamo odločbo in določimo globo, pa se stranka ne pritoži, se pravi, da postopek gre direkt naprej in potem v tistem roku, ki ga mi določimo, stranka ne plača, to mi sami inšpektori delamo, se vključimo v ta sistem povezave internetne in na eni aplikaciji, ki jo ima carinska oziroma finančna uprava, upišemo podatke, vložimo zahtevek za izterjavo in če ima stranka premoženje, ne traja dolgo. Zdaj na pamet rečem recimo mesec, dva meseca, ker oni najprej opozorijo tudi z nekim opominom, mi pa nimamo drugač povratnih informacij, tu je tudi eden vprašal, kak je podatek, točno koliko je bilo izterjanih, ne vem, zaradi tega, ker tiste izterjave potem, ko jo finančna uprava naredi, je plačano na račun občine, pa plus tisti stroški, ki jih oni pokasirajo, mi pa ne dobimo povratnih informacij, tako da mi lahko zaključimo zadevo takoj, oziroma imamo tako prakso, da potem od občin čez nekaj časa dobimo podatek, si ga mi pridobimo, ki je bilo že plačano in potem lahko zaključimo zadevo. Tako da vse globe, še enkrat poudarjam, so izterjane. To je bilo eno vprašanje, potem tistih 80 pa 20%, zakaj 20% ni izterjano, tu bi se navezala tudi na gospoda Škafarja, ki je rekel, da moramo biti 100%, mi smo 100%, 80% zadev zaključimo v tem tekočem letu, recimo v lanskem letu je bilo tek, 20% zadev je ostalo odprtih zaradi tega, ker je eden od vzrokov to,
da če se stranka pritoži, recimo v postopku prekršku, gre zadeva na sodišče in tam nimamo vpliva na to, kako hitro to poteka, se pa znajo zadeve kar precej zavleči. To je en vzrok. Drugi vzrok je ta, da še zadeva traje pri nas, recimo, če jo proti koncu leta enkrat odpremo, pa ni treba, da je to prekrškovna zadeva, lahko je tudi inšpekcijska, izdamo odločbo ureditve, no se stranka recimo pritoži, potem mi damo drugostopenskemu organu, to je župan, v večini primerov, potem župan rešuje to zadevo, on lahko reši na tak način, da jo vrne inšpektoratu v ponovno obravnavo ali jo pa sam reši. Tako da to so vzroki, zakaj tistih 20% ni v tem tekočem letu zadev zaprtih. So pa v naslednjem letu ali pa morda včasih celo še potem v naslednjem letu. Ampak enkrat so sigurno zaprte, tako da mi 100% smo vsekakor. Zadeve morajo se zapreti, a ne. Potem tretje vprašanje gospe Krajnce pa bilo, ali je v teh letih kaj manj oziroma upad teh kaznivih dejanj zaradi glob, ki smo jih izterjali oziroma ki smo jih določili. Ja, ampak zaradi denarnih kazni, a ne, ki jih mi izrečemo. Torej, jaz mislim, moje osebno mnenje je, da zaradi tega, ker ljudje čujejo, da se globe izterjujejo, ni kaj manj prekrškov. Taki pač smo očitno vsi občani. Če ni en, pa če se en zresni, je pa, se pa drugi pojavi, ki to isto naredi, tako da približno enako število po mojem ostaje, nimam pa točnega podatka zdaj, a zato ker eno leto je več, drugo leto je pač manj. To mislim, da sem gospe Veri jaz odgovorila. Potem je bil gospod Škafar, teh 80% je bil moj odgovor, njemu je, sem povedala, potem je bil pa stroški. Glejte, morda sem prej pozabila povedati to, da lansko leto v prvem obdobju, prvem tri mesečju do 1. aprila smo bila celo samo dva inšpektorja, potem smo bili pa trije. Stroški se predvidijo, tako pa pri proračunu, a ne, eno leto prej, predvidoma, zdaj včasih se zgodi, da imamo zelo veliko zadev, pa še drugih stroškov postopkov je potem na koncu ta znesek višji, nimamo pa nobenih stroškov drugih, kot pa pisarniški material, ta računalniške zadeve, kar pač je potrebno, ampak tega nič ni skor zdaj, a ne. Potem je pa samo to, koliko so najemnine za avto, to je v kilometrini obračunano, ni nič posebnega. Če pa želite, glejte, jaz finance vodi občina Dravograd kot naša delodajalka, in dobite vi za predlog, za proračun vsako leto, eno leto prej, nikoli ni bo kake pripombe, še tudi v tem primeru, a ne, je bilo tako. Če želite, lahko dobite, jaz vam bom posredovala odgovor, razreza teh stroškov iz financ, če vi to želite. Lahko, ni problema. Potem to tretje vaše vprašanje je pa bilo v zvezi z opozorili, oziroma vi ste mnenja, ne, da je treba bolj ukrepati, manj z opozorili, pa bolj direkt z kaznovanjem. Moram povedati, da tu je pa velik ne problem, pač pa naša zaveza, odlok o izvajanju javne službe ravnanja z odpadki, ki ste ga sprejeli v vsi sveti 12 vseh občin in v tem odloku ste nam določili postopek, na katerega moramo delati v primeru kršitev. In sicer je tak, ko komunalno podjetje pregleda oziroma je dolžno pregledati ali pri odvozu ali pa kako posebej odpadke, se pravi posode za odpadke, in če ugotovijo nepravilnosti pri ločevanju makro, suho, bio, morajo stranko o tem obvestiti. Nam nekatere komunale pošljajo v vednost, to, tako da mi približno vemo, recimo za Ravne imamo, približno vemo, koliko je tistih zadev, ki jih oni ugotovijo. Če ugotovijo drugič, pa nam dajo predlog za uvedbo postopka o prekršku zoper tistega kršitelja, zoper katerega so oni ugotovili, da pač ni pravilno ločeval. Ko mi to dobimo, smo po odloku zavezani, da stranki damo opozorilo. In to je tisti problem velikega števila opozoril pri našem delu. Opozorilo je po zakonu o inšpekcijskem nadzoru tudi ena od preventivnih delovanj inšpektorjev, inšpektoratov, vendar v primeru, če gre za manjše prekrške, točno piše zakon, v tem primeru prekrškov je pa odlok tisti, ki nas usmerja in tu žal jaz ne morem drugače delati, ko pa
me odlok zavezuje, odlok ste pa sprejeli v občinski sveti. Tako da to je moj odgovor na to veliko število opozoril. Glede na to, ne, da se pa število zadev v zvezi z pregledovanjem odpadkov veča, se seveda večajo tudi ta opozorila in moram pa povedati, da v tem primeru se pa ne zgodi zelo pogosto, da dobimo drugič to isto osebo, istega kršitelja, da bi mu izdali pa potem odločbo o prekršku. Tako da očitno, da ta opozorila zaležejo. No. Potem gospodu glede kazni globe, da je tega premalo, enak odgovor, moram pa tu povdariti tudi to, da inšpekcijske službe imajo prvenstveno nalogo, da urejujejo zadeve, ki so nepravilne in sicer za vnaprej, kar pomeni, da mi poskušamo z našimi odločbami na podlagi zakona o inšpekcijskem nadzoru zagotoviti, da tisto, kar je nekdo narobe naredil, se uredi in bo v prihodnosti vredo. Če pa mi kaznujemo, pa to pomeni, da on dobi za nazaj, ker je nekaj v preteklosti narobe naredil, dobi kazen, ampak to ne pomeni, da bo tista zadeva v prihodnje pa pravilno urejena. On jo bo pustil tako, ko je, če dobi od nas samo globo. Zato imamo pa redarsko službo za take zadeve, to je pa tudi gospodu odgovor, ko je rekel, da se dogaja nepravilnosti pri parkiranju še vedno. Občine Mežiške doline imajo v zadnjem času redarsko službo, ki je pristojna za to, mi pa za to nismo pristojni. Tudi zakon o cestah pa zakon o pravilih cestnega prometa nas ne pooblašča za take stvari, tako da to dela redarska služba. Potem gospodu Magdiču odgovor o odpadkih. Oziroma najprej je rekel, da se strinja z gospodom Halilovičem, da je treba povedati, kateri odloki nas omejujejo. Še enkrat poudarjam, vsi odloki, ki so sprejeti v preteklosti in se je potem spremenil zakon. Oni so pa napisani na osnovi zakona. Vsi te take odloki so v bistvu. Morda v občini Ravne samo še posebej upozorim na odlok o cestah, uprava to ve, jaz mislim, da pripravljajo spremembe že, če ne, zdaj pa jih bo sigurno hitro. Na osnovi tistega odloka pa mi ne moramo nič delati, zato se mi poslužujemo v tem primeru zakona. Tu bi rada to povedala, ne, sicer to v poročilu nisem napisala, ampak mi imamo na nekaterih področjih še vseeno možnost, če ne moremo uporabiti odloka, uporabimo zakon in vseeno delamo v javnem interesu, za kar se zahvaljujem gospodu Haliloviču, da je opozoril, ker jaz prej to nisem povedala in še enkrat poudarjam, da inšpektorat ne dela za to, pa tudi ni bil ustanovljen za to, da išče samo nekaj kršiteljev, nekaj globe izdaja, ampak za to, da dela v javnem interesu in da omogoča, tako kot je na koncu napisano, vsem občanom, vsem nam, vsem vam eno kvalitetno življenje v občini. To se seveda, sigurno vete, ne da v enem letu narediti, se pa trudimo z občinskimi upravami, s katerimi dobro sodelujemo v vseh občinah, moram tudi to povedati, se trudimo, da bi to pač čim prej in čim bolj kvalitetno zagotovili. Pa gospodu še odgovor na to, koliko akcij je bilo na območju občine Ravne izvedenih z komunalnimi podjetji. Mi se trudimo, da vsako leto vsaj enkrat v eni občini naredimo to akcijo. Morate vedeti, da smo mi trije, lani celo samo dva, tisto prvo obdobje in enostavno ne zmoremo poleg vseh ostalih zadev, da bi to bolj pogosto delali. Tako da lani je bila v občini Ravne na dveh koncih, mislim, da je bilo Čečovje pa Javornik, tudi pred lani smo enako naredili, pa tudi v letošnjem letu je bila že ena. Bomo se pa trudili, jaz sem si tudi to zabeležila, da bi morda, če bo možno, če bomo zmogli, izpeljali pa jih večkrat na leto, če bo šlo. Samo morate vedeti, v vseh občinah je pač približno enako treba delati, ne moramo samo v eni, drugi pa pa na ta račun nič. Gospa Vodnjov je še za pse vprašala, tisto, da ne iztržimo glob, sem tako povedala, ne iztržimo vse, vse se da zdaj narediti, tudi za par let nazaj smo že dobili brjene, tako da oni to delajo. Psi so pa seveda posebna kategorija, tudi ona verjetno to ve, velik problem so iztrebki psov, ki se pojavljajo, vendar smo mi pri tem omejeni v tem smislu, da če mi hočemo lastnika enega psa oglobiti oziroma mu izdati kak dokument,
moramo mi njega psa zraven videti, ko to naredi, ali pa imeti pričo. Moram povedati, da velikokrat nas kličejo ljudje in za kjer ga rečejo, ta pa tama psa pa ni za sabo pospravo, pa tek, ko ga pa vprašamo, če nam bo stal ob strani in pričo, ko bo prišlo tega, pa se zgodba zaključi. Tega tu nekih posebnih možnosti res nimamo. Smo pa že tudi s policijo na vezi, da bi pa morda skupaj kdaj izpeljali akcijo na tak način, da bi oni tek in tek peljali akcijo, ampak oni imajo za to, da je pes privezan, ne, da ne prosto teka pa to, da bomo morda pa uspeli pa skupaj še kako akcijo naredili v tem smislu, da bomo iztrebke kontrolirali. Mi pa večkrat pri svojem delu na terenu preglejujemo, če imajo vrečke. Moram pa reči, da recimo enih 70% ljudi vrečke nosi. Zdaj, a on pobere ali ne, pa tu pa ne vemo več. Tega toliko, ne, zdaj zaenkrat, zdaj, če še je bilo kako vprašanje, prosim, če me opomnete, če ne pa. Hvala. Hvala, gospe Klemen, za to izčrpno odgovarjanje svetnikom. Nadaljujemo z razpravo, vmes smo zdaj odgovarjali. Gospa Krevzl, prosim. Hvala za besedo. No, jaz bi sam to, v bistvu, ko so moji predhodniki v tem kaznovanju, no, meni se pa zdi to ful v redu, da je več upozarjeno, ko pa samega kaznovanja. Ne. Kaznovanje ne bo pol, ko nekdo to dela zavestno. Tako da, jaz mislim, da so to same pohvale, no, ker... Tako da, to je vse. Hvala. Če ni več kaj, se vam zahvaljujem za razpravo in predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o delu medobčinskega inšpektorata Koroške za leto 2014 in ga sprejema. Kdo je za? Kdo je proti? Nič, kdo da sklep sprejet. Zdaj predlagam, da se pred odmorom, gospod Klemenc, hvala vam za udeležbo, pred odmorom opravimo še obe poročili, torej poročilo o ekopolog in pa o javnih zavodih. Pridružite se nam namreč gosti na seji. Točka 9, torej poročilo o poslovanju JKP Log v letu 2014. Kot vidim, z nami ni direktorja, ampak je namestnica direktorja, gospa Škafar. Uvodoma, preden dam besedo poročevalki, kot predstavnici seveda pomembnega, oziroma bom rekel, ne glede na ne bi rad žalo javnih zavodov, ki so dan z nami, najpomembnejšega so javnega podjetja v naši občini za občane, da na hitro so, smo lahko s finančnim izidom poslovanja podjetja zadovoljni. Podjetje ima sedaj izkazano pozitivno nulo, kot se reče, oziroma občina Ravne ima sedaj prikazan prihodek nad odhodki. Zelo natančno imajo prikazano so tudi po različnih dejavnostih. To je tudi razlog, zakaj zanič niste dvignali cen bioloških odpadkov, kar seveda se je žal sicer ne strinjam, bom poskusil še enkrat s tem predlogom, kaj ti mislim, da dejavnosti seveda morajo biti ekonomsko organizirane vse na način, če se že ne da znižati stroškov, pa seveda morajo se vse pokrivati, ne da, da se ustvarja dobiček. Ni pa dobro, seveda, če črpamo sredstva, na primer iz vodovoda, kanalizacije, kjer ostajajo morda sredstva na druge dejavnosti in s tem seveda slabimo razvoj druge pomembne oskrbe oziroma gospodarskih javnih služb. Ker je seveda predmet obravnave letno poročilo, ni zgolj finančno, tu bi pa izrazil zgolj eno, če lahko rečem, nezadovoljstvo občine, predvsem z vidika seveda vloge občin v podjetju. Občina Ravne, kot vidite iz letnega poročila, ima daleč najvišji odstotek vsega, razen odstotek odločanja. Imamo 63% prihodke v celoti, imamo 78% prihodke tržnih dejavnosti, imamo 100% poleg občine prejavljajo gospodarske javne službe, medtem ko seveda na nivoju nadzornega sveta imamo 20% glasovalnih pravic in pa na nivoju skupščine 47%, tako je tudi naš lastniški delež. Z tega izvira neko rahlo nezadovoljstvo, nezmožnosti vplivanja, ravno sedaj seveda pa, ko poteka postopek izbire direktorja na novem javnem razpisu, seveda pa bomo zahtevali, da se ne glede na ta razmerja seveda upošteva mnenje občine Ravne in v to smer, torej sprememb, ki pa se ne tiče tog zdaj vodstva podjetja, ne, ampak bolj občinskega sveta, potekajo tudi analize in pa razprave, kako so da spremeniti to
v bolj, če bi rekel, pravična ali pa uravnotežena razmerja znotraj podjetja. Samo delovanje podjetja pa ne bi se sami ocenjujete, po mojem občutku se oziroma opaženju se izboljšuje, vendar ne moremo biti sva ne toliko zadovoljni, da se ne bi še izboljšalo v smislu seveda teh javnih služb, ki so najbolj na očeh, torej pobiranja oziroma zbiranja odpadkov, košnje, urejanje javnih zelenic in podobno in to seveda poteka mesečno, da bi se izboljšalo. Toliko kot moje uvodno mnenje, gospa Škafar, prosim vas za poročilo, torej o letnem poročilu JKP Log za leto 2014. Jaz bi vas vse pozdravila. Poslal me je na to sejo predati poročilo direktor, ker pač so se začeli dopusti. Jaz res ne bi, ne vem kako na dolgo o tem poročilu zaradi tega, ker mislim, da je dovolj izčrpno in podrobno napisano. Bila je opravljena revizija tega poročila, dobili smo pozitivno mnenje, tako da kar se tega tiče, je to to mogoče tak v grobem oposlovanju podjetja. Verjetno bi direktor tudi z druge strani bolj z vidika poslovanja kot financ povedal še kako problematiko. Drugač pa mi smo kot podjetje plan za leto 2014 nastavili približno enako kot za leto 2013, s tem, da smo ob koncu leta ugotovili, da se nam količine v glavnem na vseh dejavnostih znižujejo. Velik upad je predvsem na zbiranju in odvozu odpadkov, neki na vodi, manjši meri na kanalščini, med tem, ko so je dejavnost javnih površin in pa pokopališka dejavnost glede količin porasla v primerjavi s planom. Zdaj, zakaj je dejavnost zbiranja in odvoza odpadkov v upadu, bi lahko zaključili s tem, da pač po eni strani smo lahko veseli, en del je gotovo pripisati o zaveščenosti občanov, predvsem pa gre znižanje pripisati ločenemu zbiranju odpadkov na suho, mokro kot tako in posebej na zbiranje bioloških odpadkov. Fizične realizacije javnih površin ni možno opredeliti, ker pač je to specifična dejavnost, zato jo vsako leto opredeljujemo s finančnimi kazalci in tu je kot tak kazalec v porastu. Povečanje se kaže predvsem na tržni dejavnosti in pa dejavnosti javnih površin, dočim zimska služba oziroma zimsko vzdrževanje je bilo pa v upadu. Seveda tu je treba vedeti, dejavnost javnih površin je vedno v veliki meri odvisna od vremenskih razmer. Po drugi strani pa, kar se tržne dejavnosti tiče, od naročil strani občin. Tako da, tako je že župan uvodoma rekel, dejavnost, tržna dejavnost za občino Ravne je bila v lanskem letu izrazito visoka in pravzaprav bi bilo, če bi tako rekli,
slabo z tržno dejavnostjo pokrivati redne gospodarske javne službe. Pa še to bi rekla, mogoče je tendenca v občinskem svetu taka, da to podpirate, ampak še nedolgo nazaj je to bilo prepovedano. Tržna dejavnost kot taka je bila tržna dejavnost za sebe in prelivanja sredstev med dejavnosti ni bilo. Tako da to bi to. Če mogoče samo kot rezultat ob koncu leta, leto smo zaključili res z minimalnim dobičkom, je pa že to pozitivno v primerjavi s preteklim letom, ko je bila izkazana izguba v višini 122 tisoč evrov. Tako da jaz bi rekla, da sem pravzaprav na naše delo v podjetju ponosna. Je mogoče en del povečanih prihodkov tudi na račun mogoče dviga cen v določenih dejavnostih, ampak po drugi strani pa boljšemu rezultatu gotovo pripomorejo tudi nižji stroški in bi rekla, da se močno trudimo, da bi jih znižali oziroma da smo jih znižali, ne pomeni pa to, da je pač zdaj to zgodba končana in da ne bomo z našim trudom nadaljevali tudi v bodoče. Zdaj znižali smo strošek dela, predvsem kot posledico znižanja števila zaposlenih. Ukinili smo vsaj začasno določene bonitete, ki so jih delavci imeli, mislim, bonitete, stimulacijo, nagrado, kakorkoli že to imenujemo. Potem nižji so materialni stroški. Recimo, marsikoga je pa verjetno zbodo visok porast stroškov storitev. Tu je pa treba povedati, da velik delež v teh stroških predstavljajo najemnine za infrastrukturo, ki jih podjetje plačuje občini. Treba je poznati ozadje tega odnosa najema in najemnin, ki so odvisne od, bi rekel, letne amortizacije infrastrukture. Vkolikor se amortizacija poveča, se poveča s tem v razmerju tudi najemnine. Zdaj amortizacija je pa višja, če občina vlaga v infrastrukturo in nam kot tako povečano infrastrukturo da ponovno v najem. Tako da mogoče v pojasnilo to. Bi rekla, glede problematike, mogoče je trenutno pereča likvidnostna problematika oziroma bi rekla, da likvidnost se v podjetju znižuje že kar nekaj let. Jaz sem šla gledati za nazaj malo našo komunikacijo z občinami in sem ugotovila, da smo na likvidnostne težave že začeli opozarjati pred 10 leti. Tako da to ni stvar, ki bi nastala 2-3 leta nazaj, ampak je to že kar stara zgodba, s tem, da jaz sem poslušala prej poročilo inšpektorata medobčinskega
in pravzaprav jim kar zavidam, da jim uspe 100% izterjati vse globe, ker mi se močno trudimo na izterjavah, pa nam to nikakor ne uspe. Ker tudi, če se poslužujemo vseh možnih pravnih sredstev od tega, da terjamo lastnike stanovanj, v tem primeru je to tudi lahko stanovanjski sklad, lahko je občina, ampak še vse eno je delež neizterjanega kar velik in bom rekla vsej na področju fizičnih oseb se ta delež povečuje. To bi rekel toliko. Hvala, gospod Škafar, se bi svetniki še mogoče vprašali, tako da hvala za izčrpno poročilo. Odbora sta bila dva, ki sta to obravnavala in predstavljata sklepe svojega delovanja, torej odbor za komunalno in stanovansko gospodarstvo, predsednik gospod Kacilj. Hvala za besedo. Naš odbor je to obravnaval in občinskemu svetu daje v obravnavo. Predlaga za obravnavo. Hvala predsedniku odbora za komunalno stanovansko gospodarstvo, predsednica odbora za proračun in finance, gospa Gašper, prosim. Hvala za besedo. Tudi odbor za proračun in finance se je seznanil z letnim poročilom JKP Loga za leto 2014 in predlaga občinskemu svetu, da ga obravnava. Hvala. Hvala. Torej odpiram razpravo občinskega sveta, k tej točki JKP Log 2014. Gospod Magdič, prosim. Potem gospod Halilovič, ja. Še enkrat hvala za besedo. Zdaj glede samega poročila in stvari glede stroške in vsega ostalega. Jaz se ne bom spuščal to. Gre za to, da lesniški delež občine Ravne je 47%, cela 24, Prevalje 22,98, Mežice 15,52 in Črna 14,26. Finančna realizacija v letu 2014 je bila 63, Ravne, Prevalje 27, Mežica 6 in Črna 4. To je približno to, ali pa točno to, kar je rekel župan. Zdaj pa, če gremo naprej. Pri obračunu komunalnih odpadkov, tabela 5, je delež po občinah še nekako primerljiv z lastniškim deležem. Se pravi, Ravne ima 47, Prevalje ima 25, Črna ima 13 in Mežica 14. Pri bioloških odpadkih, to, kar smo imeli zadnjič, kar je župan rekel, da bo dal še enkrat, pa jaz mislim, da je vprašanje, kako pa kaj. Gre za to, da vse tri občine skupaj zberejo manj, kot pa sama občina Ravne. Tako da to se je za zamisliti. Procentualno govorimo o 7324 kubikih, Ravne 8800. Zdaj tabela 18. Tu me pa zanima edino, kar imam vprašanje za komunalno podjetje, zakaj Prevalje različna cena glede na Ravne, Mežica in Črna in kdo krije razliko. Tabela 18, govorimo, mislim, da o vodnem zadevi. Zdaj, tabela 19, stroški najemnine. Zdaj, to je, kar je tudi gospod Škafar jasno razložil, gre spet za to. Občina Ravne, glede na to, kakor ima finančni delež, plača za svoje najemnine 12.480 evrov, vse ostale občine skupaj 10.500 95. Zdaj vrijemo na javne površine. Javne površine, tabela 21, če si jo pogledate. Finančna realizacija po občinah, občina Ravne 71,65%, Prevalje 28%, Črna 0,08% in občina Mežica 0,011% finančnega deleža v za javne površine. Pa imamo pa tu še pokopališko dejavnost, ki jo skupaj z občino Ravne in Prevalje, kar je delež po občinah nekje razporejen, Mežica ima svoje in pa Črna 21%, s tem, da Črna najemnine grobov obračuna sama in jih sama tudi
v svoj proračun zavede. Zdaj, če gremo zadevo pogledati še naprej. Glede vseh stvari, ki so v komunalnem podjetju in glede na občino Ravne, je delež občine Ravne vsako leto, glede na finančni delež, se zvišuje. Pri nekaterih deležih, ki jih pogledamo v tržni dejavnosti, celo 81%. In potem imamo v letu 2014 anketo zadovoljcev kupcev, normalno, kjer nam govori občina Črna in Mežica, da so vsi zadovoljni, občina Preva dokaj zadovoljni in občina Ravne nezadovoljna. Ja, sej. Ja. Meni se to zdi nekako čisto normalno, da je to tako. Ne. Glede na finančno zadev, ki jo v občini Ravne dajemo. Zdaj, ima je tudi na strani 28. Občina na predlog dvig cen, običajno na predlog dviga cen, glede na vsako občino po svoje, so usklajene, ko jih potrdi skupščina. To bi te gledal, ko bi pa parodijal. Skupščina ima enega Črna, enega Mežica, enega Ravne, enega Prevalje. In glede na vse ostalo, pozabil sem, se upravičujem, enega ima še skupščina, ja? Govorim o skupščini. V skupščini, ki je na strani 28, piše to. Običajno na predlog dviga cen, glede vsaka občina po svoje, ko se usklajene, jih potrdi skupščina komunalnega podjetja. To so oni zapisali v njihovo poročilo. Vse se ima nisem izmislil, če tole nadpiše. No. Ja, sem skupščina glasuje po deležih. No. Ja, se to govorim. Skupščina glasuje po deležih, ki mi imamo. To se pravi ena, ena, ena. Ne glasuje po deležih finančnega stanja, a ne? Ne, ne, skupščina glasuje, gospod Kacilja, član skupščine. No. On ima 47% glasov na skupščini. Nadzorni glasuje po ena, ja, pa tu, če ima 47% glasov, ima en glas, no. Ja, 47% je še zmerom, razlika do finančnega 78%, no. To je pa, mislim, da 30%, če približno, če znam računati, no. Zdaj, to bi bo zaenkrat. Zdaj, glede na ostale stvari, bi jaz rekel, da se kaj storiti? Procentualno raste vsako leto finančna realizacija občine Ravne na Koroškem, ostalim pa pada lastniški delež, ustvari finančni delež, lastniški delež ostaja enak. Zdaj, predlog. Jaz mislim, da bi bo treba pozvati ostale občine na ustanoviteljice, da glede na svoje deleže ali povečajo finančno realizacijo, če pa tega niso pripravljene, je pa potrebno nekako z sistemom odločiti, da se v skupnih organih javnega komunalnega podjetja potrebno drugačno glasovanje. Toliko za enkrat. Hvala. Hvala, gospodu Magdiču. Sem podobno kritičen do te situacije, do kolegov in kolegice županje, no, ampak situacija bo še hujša, kajti seveda s 1.1.2016 prihaja v prihodke JKP Loga še naša čistilna naprava, ne, ki bo naš finančni delež še povečala navzgor in dejansko na tej točki pa bo treba sedaj ne bi še res, oziroma šla suda prej, ampak na tej točki pa spremeniti nekaj v tem smislu. Prosim, gospod Halilič. To se ne nanaša, to bi rekel na sam Log, ampak je pa sva del poslovnega, mislim, del letnega poročila, pa to sedaj je. Ne. Hvala. Jaz se nam ponavljal za Magdičem, ker je kar podrobno pa veliko stvari odprl in dejansko napeljuje k temu, da bomo jutri mogli imeti javno komunalno podjetje Ravne na Koroškem, brez občine Prevalje, Mežica in Črna. Po vseh teh parametrih, ki jih tu predstavljate, govorijo dejstva in številke temu na glas, ne samo v prid, tudi na glas. V vseh štirih občin izkazuje neto dobiček samo občina Ravne, ne vem, na katerih področjih pa me zanima, kreditiramo Prevalje, Mežico in Črno, ker so vse tri občine
pri realizaciji v minusu. Tudi mene je zbodlo to, kar ste opozorili tudi vi na stroške storitev. Tu je kar velika postavka, gre za 160 tisoč evrov, konkretno 159 862 evrov povečanje na storitvah. Pa me zanima, kira infrastruktura je tu ušteta in kolikšen delež odpade na občino Ravne. Ker tu gre za velik disproporc. In morate vedeti, da smo v letu 2013 obravnavali minus komunalnega podjetja 122 tisoč evrov. Lani, glede na opozorila, izkazujejo dobiček na številko 30 517 evrov. Se pravi, da z našimi pripombami se da marsikaj spremeniti, ne samo z revizijami. Zanima me, stroški materijala so v prihranku na 86 674 evrov. Pa me zanima, kje ste to prihranjevali. In seveda na plačah je tudi zanimivo, še zmeraj me moti, da je, mislim, da je 26, 28 zaposlenih v režiji, 69 je v neposrednih proizvajalcev. Jaz mislim, da je to razmerje še tisto iz socialističnih časov, da bote mogli tu en korak naprej narediti, pa več ljudi dati v proizvodno, ne v zaračunalnike. Vete, kaj je to 28 režija, pa 69, to je 1:2,2. Se pravi, da hranite ne samo računalnike, tudi polnilce za mobitele. Vete, tu en sistemski pristop narediti k moderni in učinkoviti javni upravi. Potle me pa še zanima, glede na dejstvo, da imate tudi, sem videl en predalček, geodetska uprava. Pa me zanima, koliko grete nasprotjo s svojo dejavnostjo vodenja katastra in trženja geodetskih dejavnosti, glede na to, da je več kot 50% gozdnih in lokalnih cest neunešenih v kataster teh cest in zakaj občine vse štiri, ki so lastnice javnega komunalnega podjetja LOK, ne izkoriščajo in ne sprejemajo vaših tržnih dejavnosti, kot je geodetska dejavnost, ker bi, jaz mislim, da ogromna sredstva prihranili glede na to, da zdaj drago plačujemo geodetske storitve z zunanjim izvajalcem. Hvala. Gospod Šafar, prosim, če si pač pisate vprašanja, ki jih je bilo zdaj kar veliko. Mi bomo nadaljevali z razpravo, no, da lahko miro si napišete, pripravite odgovore. Če bo še kdo razpravljal, no, če ne, pač takoj. No. Prosim, nadaljujemo z razpravo o letnem poročilu JKP LOK, s katerim se seznanjamo. Očitno ne bo, no, tako da te vas pa prosim za odgovore. Že bom tako na repliko oziroma na vprašanje gospoda Magdiča, jaz ekstra ne bi komentirala, ker to dejansko se samega letnega poročila kot takega ne tiče. Verjetno pa tudi nisem pristojna za dajanje takih komentarjev, ker le samo nadomeščam direktorja v poročilu v zvezi z letnim poročilom. Glede vprašanj gospoda Hajliloviča, pa to strošek najemnine infrastrukture. Kaj je dejansko infrastruktura? Infrastruktura je vsa, če gledamo vodovod in kanalizacijo, je vsa napeljava, to so cevi, vključno z vsemi črpališči, vodohrani, jaz se že na vse tudi ne spoznam, kaj vse tam net je. Kar se tiče deležev, je pač tak, najem
o deležu odloča višina infrastrukture, ki jo posamezna občina ima in jo dejansko tudi da kot tako v najem komunalnemu podjetju. Tako da, če bi tako rekel, komunalno podjetje kot tako na to postavko nima vpliva. Ker o vlaganjih v infrastrukturo ne odloča več in nima v svojih knjigah komunalno podjetje, ampak je to zdaj vse v knjigah občin. Tako da, zdaj bo, se pravim, delež kot tak najemnin je pa vsako leto drugačen, imate ga pa tudi posebej prikazanega po dejavnostih v letnem poročilu. To je pri vsaki dejavnosti posebej. Jaz zdaj listala v po letnem poročilu ne bi, vkolikor bi želeli, vam kompletno preglednico pripravimo in damo pisno. To je to. Strošek materijala, jaz zdaj, če bi rekla tako čist podrobno, tudi nimam pri sebi bilance kot take, tako da bi težko rekla točno na katerih postavkah materialnih stroškov je zaznano znižanje. Vam pa lahko tudi to preglednico dostavimo. Kar se pa tiče geodetske dejavnosti, je pa tu v bistvu stvar tehnične narave, kak je s temi gozdnimi cestami, pa vključevanjem občin kot takih v to našo dejavnost, da tu bi pa mogoče ob drugi priliki ali direktor ali pa vodja tehničnega sektorja. Slaš Kafar, edino, gospod Magdič je vprašal za tabelo 18, kjer izhaja so, da je za zbiranje komunalnih odpadkov cena izvajanja storitve v občine Ravne, Mežica in Črna, seveda višja od občine Prevale, no? Ja, aha. Potrjevanje oziroma sprejemanje cen je avtonomna pravica vsake občine posebej. Tako da o tem odloča vsaka občina sama, oziroma občinski sveti, rečemo. To je to, zdaj pa, vkolikor recimo določena občina pol izkazuje negativen rezultat, to sicer, kako bi rekla, ne posega v avtonomnost ostalih občin, razen v delu, ko pa ena občina likvidnostno minus občine z negativnim rezultatom pokriva. Občine izkazujejo negativen rezultat vsaka za sebe in ga ne pokriva, če govorimo zdaj o posameznih občinah, nobena druga občina. Negativen rezultat ima vsaka občina za sebe, če gledamo rezultat občine kot take. V skupnem je pač seveda suma sumarum pozitiven ali pa negativen rezultat, se pravim, ampak negativen rezultat pa pomeni dodatne likvidnostne težave za občino, zaradi tega, ker pač s cenami ali s čimerkoli z naročili ne ustvarijo dovolj prihodka, da bi svoje stroške oziroma posledično s tem negativni rezultat tudi pokrili. Jaz ne vem, če sem bila dejstra. Te subvencije ne zaračunavate torej občini Prevalje? Ne, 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 ne. Ne, v izgubi je, v izgubi je. V izgubi je.
Ne, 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 likvidnostno, ja. Samo likvidnostno. Likvidnostno, vse zato pa likvidnostno govorim, da je likvidnostno problem vsako leto večji. Pa tudi priključek se to pozna, no? Ker nižji ja. Prihodek občine prijavlja. Priključek pokriti se tudi pozna. Ne, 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 ker likvidnost z ključem pokriti nima... Ne, mislim, no, nižji prihodek zaradi niže cene se pozna pri ključih. Ne? Stroški so zdaj v ključih upoštevani. Aha, ok, dobro. Hvala. Nadaljujemo z razpravo. A vam posredujem. Okay. Še kdo? Skratka, nismo ne bolj zadovoljni. Predlog sklepa pa se glasi. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil z letnim poročilom JKP Log za leto 2014. Kdo je za? Sem naj za, kdo je proti? Nič, ugotovim, da je sklep sprejet. Hvala, gospa Škafar. Prenesite pozdrav občinskega sveta direktorju. Deseta točka, poročilo o poslovanju javnih zavodov na ravni občine v letu 2014. Z nami je kar velik direktorjev, direktoric javnih zavodov. Lep pozdrav vsem na seji občinskega sveta. Uvod k tej točki z vidika predlagatelja oziroma občinske uprave bo podal sodelavec na Uradu za finance, gospod Damjan Hovnik. Prosim. Hvala za besedo. Naredil sem analizo poslovanja javnih zavodov v ravni občine za leto 2014. Analiziral sem izkaz uspeha in bilance stanja. Izkaz uspeha nam pove, s kakšnimi prihodki in odhodki je posamezni javni zavod razpolagal v tekočem letu, medtem ko je bilanca stanja nam pove, s kakšnim premoženjem razpolaga javni zavod. Za posamezne javne zavode so podatki v gradivu, kjer so bila, bi rekel, odstopanja, bistvena odstopanja v stroških, prihodkih, odhodkih in v bilancah stanja sem naredil obrazložitve. Prišel sem pač do naslednjih ugotovitev za leto 2014. Javni zavodi na ravni občine so poslovali pozitivno, razen zavod za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti je v letu 2014 pridelal 44.817 evrov presežka odhodkov nad prihodki. Vsi ostali so imeli presežek prihodkov, med njimi stopajo Koroške lekarne v višini 376.000 evrov. Letos je presenetil tudi zdravstveni dom z presežkom prihodkov v višini 332.000 evrov. V lanskem letu je imel izgubo 134.000 evrov. Lepo sta poslovala tudi Koroška osrednja knjižnica s presežkom prihodkov v višini 41.000 evrov ter zdravstveno reševalni center Koroške v višini 39.000 evrov. Predvsem tudi zdravstveno reševalni center se je močno popravil glede na prejšnjo leto, ko je zabeležil izgubo v višini 171.000 evrov. Skupni izkaz uspeha vseh zavodov na ravni občine je pozitiva v višini 826.223 evrov. Povečanje glede na leto 2013 pa je v višini 958.000 evrov. Vsi javni zavodi so nekako v svojih obrazložitvah navedli, da je povečanje dobička v letu 2014 posledica tega, da so v letu 2013 morali svoje poslovne knjige knjižiti presežek plačnih obveznosti za plačna nesorazmerja tretjo četrtino. Ta denar so pa v letu 2014 dobili na račune in je to tudi del uspešnega poslovanja. Potem sem pa še analiziral bilanco stanja.
Tu se ni nekaj ekstra spremenilo, glede na leto 2013, vsi javni zavodi v občini Ravne na Koroškem razpolagajo za 31 milijonov 226 tisoč evrov premoženja. Ta indeks je pa glede na prejšnjo leto stal isti, se pravi 100,16. To je bilo vse. Hvala gospodu Damjanu Hovniku za njegovo poročilo, ko vodo te točke. Odbor za proračun in finance je obravnaval tudi te letne izkaze, torej bilanco prihodkov, odhodkov ter bilanco stanja. In prosim predsednico Barbaro Gašper za poročilo. Hvala za besedo. Odbor za proračun in finance občine Ravne se seznanil s poročilom o poslovanju javnih zavodov na ravni občine Ravne na Koroškem v obdobju od 1.1.2014 do 31.12.2014 in ga sprejema. Imamo pa še dva predloga, in sicer odbor za proračun in finance predlaga, da v prihodnje na seji odbora pri točki dnevnega reda, ki se nanaša na poročila o delu javnih zavodov, vabimo tudi direktorje javnih zavodov z namenom podrobnejše vsebinske razprave. In drugi predlog, odbor za proračun in finance predlaga oziroma apelira na župana in direktorja Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti, da proučita vsebino in način delovanja zavoda ter z namenom iskanja rešitev pristopita k pripravi ukrepov za izboljšanje poslovanja oziroma k pripravi celovitega sanacijskega programa zavoda po področjih kultura, šport, turizem in mladinske dejavnosti, ter da se program sanacije predstavi tudi odboru za proračun in finance. Hvala. Hvala predsednici odbora. Torej, odpiram razpravo občinskega sveta s poročilom o javnih zavodih. Če ni razprave, gospod prednik, ja, prosim. Lep pozdrav. Direktorja ZRCK-ja ali pa nekoga iz ZRCK-ja ni. Naj se javi, če kdo. Ni. A bi to naslednjič, ker nekdo mora biti tu. Uh-huh. Teba ne boš do naslednjiča. Pa ne rabim. Si ste tek vprašali, ja. Samo direkt. Dobro. Hvala. Še kakšen razpravljalec? Gospa Krajnc, prosim. Lep pozdrav vsem tukaj prisotnim gostom. Naj rečem to, da sprejemam poročila javnih zavodov. Sem tudi članica odbora za proračun in finance. Naj rečem, da najbrž smo lahko zelo zadovoljni, da vsi zavodi v svojem izkazu uspeha prikazujejo presežek prihodkov nad odhodki. To so zelo skope besede glede na rezultat, ki jih dosegajo. Saj vemo, da je od tega, da to ni samo po sebi umevno, ampak za tem stoji recimo zelo pomembna strategija in pa prizadevno vsakega od tukaj prisotnega danes. Nekako pa ne morem mimo tega, da se ne bi dotaknila dejansko Zavoda za kulturo, šport, turizem, mladinske dejavnosti. Je edini zavod, ki dejansko v svojih izkazih izkazuje odhodke nad prihodki. Najbrž ima po svoji vsebini ta zavod tudi svojo specifiko, tako da to ne razumeti kot nek negativen prizvok. Dejansko rezultat tega delovanja, vsi smo ponosni na to, da imamo športno infrastrukturo na Ravnah na zelo visokem nivoju, najbrž med najvišjimi v Sloveniji. Rezultat tega so naši športniki, povprečni in pa tudi nadpovprečni. Seveda smo vsi zadovoljni, če govorimo o rezultatih letega, in pa prav tako smo zadovoljni, da lahko vsi naši občani zadovoljujejo svoje potrebe v teh infrastrukturnih objektih od mladine. Vedno govorimo, da je naša mladina zaradi tega tudi lahko odrašča, bom rekla, na nekem športno-kulturnem nivoju. Seveda, ne moremo pa mimo tega, da ti infrastrukturni objekti
sami po sebi ne morejo ustvarjati dobička oziroma ga zelo težko ustvarjajo. Vseeno pa bi se dotaknila tega, najbrž ni glih rezultat tega poročila, ampak vseeno, čist na kratko nadaljujem, se pa mora ta zavod po svoji drugi plati zavedati tudi poslanstva, da ni le zavod prijazen do občanov, občine Ravne na Koroškem, ampak da bi lahko tudi svojo dejavnostjo od nekaterih svojih dejavnosti tudi tržil. Na vse zadnje je funkcija zavoda tudi razvoj turizma. V ta namen smo se tudi svetniki v prejšnjih mandatih dejansko smo podprli izgradnjo hostla, ki naj bi dejansko za to športno infrastrukturo, ki nam jo nudi naša občina, danost svojega okolja in pa tudi z drugimi znamenitostmi bi lahko kar nekaj naredili za to, da bi se ustvaril nek dobiček. Zato imam vprašanje za direktorja, čeprav, kot sem rekla, to ni glih točka, neposredno je pa posredno za direktorja. Kakšna je vizija poslovanja zavoda v letu 2015, da bi se morda pa leta odhodek koncem tega leta zmanjšal? Ironično bi bilo pa reči, da bi bilo ravno obratno, da je prihodek večji nad odhodki. Hvala. Gospod Kranjc, direktor je, ki bo te nekako nagovorjeni na strani svetnikom, bi prosil, da si pač napišete vprašanja in da potem, ko bo nek prvi krok, prva runda razprave za nami, bi pa vas pozval k odgovorom. Prosim, gospod Halilović. Potem, gospod Krevza. Jaz bi ne da bi obran vzel, ampak ko sem gledal tabelo izkaza uspeha za Zavoda za kulturo, šport in turizem, vidim, da če ne bi bilo porasta na plačah, da bi izkazovali pozitivno bilanco. Na plačah imate minus 58 tisoč oziroma povečanje 58 tisoč evrov, nasploh pa so stroški storitev nižji za 16 tisoč evrov. Se pravi, da pridemo na zeleno vejo. Tako da se je treba to vprašati, zakaj zaposlujemo, če nimamo sredstvo za plače. Nek je pa treba to prikazati. Me pa zanima sam poslovanje glasbene šole, pa nima kaj stroške storitev. Indeks 112,8, pa se mi zdi, da se pojavlja neka zgodba, ker vidim, da so se povečali stroške telefona, poštnih storitev, študentskega dela, provizije, pa me zanima, zakaj na teh področjih kar naenkrat indeks 112,8. Hvala. Kot rečeno, direktorji, prosim, da si pišete. Gospa Krevzl je prijavljena, potem gospod Magdič, potem gospod Škafar. Hvala za besedo. Jaz se tule tudi oglašam, ker v bistvu sem jaz članica Sveta Zavoda za kulturo, šport, turizem in pa mladinske dejavnosti. Ne, sam to povem, da na samo stanje oziroma bilanco za 2014 zdajšnji svet pač ni imel ravno nekega vpliva. V bistvu se oglašam pa predvsem zaradi gospe Barbare in glede sanacijskega plana. Ta zdajšnji svet nekako budno spremlja dogajanje v letu 2015, držimo se nekih ustaljenih postopkov, opozarjamo na napake in tudi mi smo zahtevali sanacijski plan na predzadnji seji in ga nismo prejeli niti na zadnji seji, niti do danes. Tako da, gospa Barbara, še enkrat poudarjam, sanacijski plan smo zahtevali, sprejeli sklep, ampak ga pač nismo prejeli niti do danes. Tako da v bistvu ta svet se nekako trudi, da skup sodelujemo. V bistvu smo se sestali tudi z vodstvom plavalnega kluba Fužinar z gospodom Kosom. Od zavoda smo tudi nekako zahtevali kalkulacijo po stroškovnih mestih, ker te nekako nimajo dodelane oziroma izdelane v samo notranjo organizacijo, pa nismo posegali, se menimo, da je to pač delo izključno oziroma da je to naloga izključno direktorja. Naj še pa to povem, da vsem tem dogajanju tudi sprotno obveščamo župana. Hvala, gospod Krevzl, gospod Magdič, potem gospod Škafar. Še
Še enkrat hvala za besedo. Tam, ko je plus, pač nimaš kaj reči, tam je vse v redu. Tam, ko je pa minus, tam je pa bolj hudir. Glede na to, da upozarjaš to, kar je zdaj rekel kolegica že od začetka našega mandata, pa žal ne čujejo dobro, gre očitno na športnem zavodu. Zdaj, če pogledamo podrobnost njihovega programa, ustvari njihove bilance, analiza in rezultati. Prihaja tule do določenih stvari, ki meni niso čisto jasne. No. Čeprav nisem ekonomist, sem vseeno nekatere stvari, pa še nekako znamo zračunati. No. Zdaj, če bi rekli za sam TIC, recimo turistično informacijski center, da bomo vedeli, za kaj se gre, ne. Zdaj, prihodki so bili 26.500, pa še neki, pol so bili pa, iz občine so bili 26.000. Skupaj prihodki so bili pa 28.000, čeprav oni so se sami ustvarili 1.900 evrov plusa v celem lanskem letu. Direktor, govorim o TIC-u. Zdaj, pri TIC-u odvoz smeti 520 evrov. Stroški čiščenja 556 evrov. Tule dopolnilno delo mi ni čisto jasno, čeprav je tam napisano, da je delal kaba, ampak mislim, da sem šel pa gledati. Dopolnilno delo je delo na napotnice. 2000 pa še neki. Stroški reprezentance 509. Stroški računovodstva 968. Pa izredni odhodki 388. Tu so še sicer stroški režije 3000, ki jih pač vi kar razdelite po nekem ključu. Zdaj ne vem. Jaz sem sicer z gospo Odrovo govoril kot direktor, kot predsednico nadzornega, pa mi tudi to ni znala razjasniti, kako ste vi tisti ključ delitve dobili. Če gremo naprej, punkl. Zdaj, sam punkl na trgu tule ne piše, da je zaslužil 44.014. Če odstejemo vse njihove stroške, ki so jih imeli v letu 2014, ki so jih imeli za 40.000 pa še neki, prijemo do zaslužka 3.700 evrov. Na nočitve, ki so jih imeli 12% višje in vsega ostalega, kar je. Zdaj, če še odštejemo tisto neko delo, ki je bo gr glede na poročilo, gospod Škafer, imam, njihovo poročilo imam. On to nima, zato gleda, kje bere. Ja, sicer dostopno na internetu, niko se ti nasmiji, drugače pa uradno poročilo o strani zavoda, no, delovanju zavoda. Da, če bi... Člani sveta imajo. Ne, ni dostopno. Gospod direktor, jaz sem že bil dvakrat na vašem sestanku, lepo prosim, da me ne prekinjate. Jaz sem povedal, da to poročilo ni bilo dostopno še danes ne in tri dni in tudi vaša predsednica nadzornega sveta ve. Če klikneš gr, se ti nekdo nasmiji. Žal. In prosim, da ne govorite nekaj, kar ni res. Zdaj, če govorimo o dopolnilnem delu, ki je 10.265 evrov, spet je to na naročilnice, se pravi, da punkl pol dela v izgubo 6.500 pa še nekaj evrov, kljub temu, da oni prikazujejo nek plus tole. Zdaj, kako pa kaj je. S tem, da moramo pa vedeti, da iz strani občine in pa ministrstva dobijo na leto 51.200 evrov za svoje delovanje. Če gremo naprej. Pol punkl. Tudi tule v vašem piše, dejstvo je, da mladinski hostel Punkl trenutno ne more poslovati brez prihodkov občine, saj z njimi pokrije del stroškov svojega poslovanja. To bi verjetno mogli napisati večina stroškov svojega poslovanja, ne del stroškov svojega poslovanja. Zdaj za sam kulturni center, tam nisem toliko, ko tudi nisem nekak. Zdaj, glede samega športnega dela, glede samega športnega dela pa govorimo spet o tem, kaj prinaša LPŠ in kaj ostalo. Zdaj, če gledamo stvari, ki jih dobi iz strani občine financiran Zavod za kulturo, šport in turizem, so tu
razdeljene stvari, se pravi, kar gre po letnem programu športa in pa tržna dejavnost. Zdaj, če že pogledamo samo tržno dejavnost samega bifeja na DTK-ju, je tule 111.666 evrov, potem imamo pa tu odhodek, ki je 65.600, se pravi material, ki ga oni nabavijo, in pa ostane nekje 46.000 evrov plusa. Ampak zdaj od tistega ostanka je treba tule zdaj zračunati, kaki so stroški, kjer niso prikazani kakve stroški elektrike, plače, vzdrževanja in vsega ostalega. Se pravi, da pol točno vidimo, koliko ta DTK prinaša. Govorim o bifeju. Zdaj, tule net verjetno je tudi... Ja, gospod Magdič, meč dva svetnika opozarjate, 5 minut je prav, sprava. Bom bliz daj. Samo jaz mislim, da je to pomembno, no, da 5 minut pa mislim, da tudi ni. Vse ni važno. Gre za to, da govorimo še o letnem programu športa, kjer je v njihovi zadevi, zdaj, ali se jim je zatipkal ali ne, lansko leto poseka v vrednosti 24.691.000 evrov. Na zadnji strani, ki imajo onih svojega, pa piše, da poseka ni delovala. Tako da zdaj, a je to kak škrat ali pa ne vem. Tako da zdaj, zakaj je to, mi ni jasno. S tem, da tudi, sam to še pa bom končal, glede na to, da svoje stroške govorijo o dvigu stroškov za elektriko, vodo, toplo vodo in vsega ostalega, če pa gremo gledati njihov rezultat, so pa stroški tule vse posod nižji. Se pravi, kot pa oni govorijo v tem zadnjem pisnem svojem poročilu. Tako da toliko je zaenkrat. Hvala. Hvala, gospodu Magdiču. Zdaj, glede na to, da se bi rekel res detaljno, ste svetniki ukvarjali z, torej, ZKŠTM-jem, predlagam, da mogoče pavšalno direktor odgovori, pa da namenimo eno posebno točko, kot smo imeli prej za JKP-log, morda septembra, in so tudi vsi svetniki dobite letno poročilo, ki je gospod Magdič ima, pa najbrž člani sveta, in bo bolj kvalificirana razprava lahko vseh, ker so neke stvari ste lahko spremljali, neke pa ne. In torej, da nekako sprejemo sklep, da ZKŠTM letno poročilo, oziroma če bo že polletno na voljo, vrstimo na dnevni red, kot smo danes imeli komunalo. No. Ampak vseeno bi pol direktorja, ko bo odgovori direktorju za neke pavšalne, vem pa, da za vsake detalje ne brž ni danes mesto, ker imamo le 16 javnih zavodov tu in tudi sva 16 direktorjev. Tako da, skratka, vam zagotovim, da bo še ZKŠTM lahko na septembrski, prvi jesenski seji kot posebna točka dnevnega reda. Hvala. Gospod Škafar. Jaz bi mogel samo generalno, se pač čudno rad sedem na stroške storitev, no, in bi resnično želel, ker je teta bilanca vsakega podjetja izkaz uspeha samo na enem listu, dobro, bi res želel, da dobimo vsi svetniki. Jaz podarjam, tisto, kar jaz vprašam, želim, pomeni, da mora biti vsi svetniki, ne samo Škafar. To, kar želi gospod Halilovič, ni samo informacija za nekaj, ampak za vse svetnike. To mora velati, da ne bi to narobe razumeli. Svetnik postavi vprašanje, odgovori za vse svetnike. Zmeraj to tako bilo in mislim, da je prav tudi naprej. Stroški storitev. Tule gledam, da poneko se stroški storitev recimo večji za 12%, pa 10%, in 22%, 13%, so pa tudi, bom rekel, eni zavodi, kot tudi bom pa navedil, Ljudska univerza, ki ima stroške storitev 96%, Juričev Drešek 94%, se pravi minus indeks, potem Zavod za kulturo in šport je očitno na storitvah tudi neki delo, ima tudi 86%, Zdravstveni dom na Krškem pa celo 83%, nekateri pa celo 22%. Skratka, jaz mislim, da moramo mi kot svetniki, pa tudi sveti zavod, mi to neke velike teže nimamo, mi lahko samo to spremimo, ali ne, sveti zavod so tisti, ki morajo imeti večjo težo, vendar neka navodila, lahko damo storitve, kot take, indeksno, mora biti nek prekleto močni razlog, da se lahko na preteklo leto dvignejo. To ni variante. Direktor, ki ne zna storitev spraviti na isti nivo oziroma ga zmanjšati, se mora vprašati, kaj počne narobe. Ker to je zelo enostavno. V storitvah je lahko marsikaj skrito. Jaz ne bom rekel, da niso potrebne, take in drugačne. Vendar neke rezerve pri svojih zaposlenih moramo najti, da če so te storitve, ne vem, intelektualne, moramo najti nekoga pri nas v zavodu, ki je poslen, da bo lahko te storitve, bom rekel, tudi sam upravil.
Skratka, jaz apeliram na vse direktorje zavodov, tisti, ki ste rapidno, 22% je za mene, sicer jaz ne vem, ker je to preskopo, tudi je skopo, zelo skopo poročilo je, povečali, da poskušate te stvari spraviti po neke okvirje indeksno 100, ker včasih smo zelo sprejemali stvari, da smo rekli, na indeks, ki je bil leta dva, ne vem, tri leta manjši, morate spraviti določene storitve oziroma določene stroške. Pa še eno vprašanje imam, na to, da je tule direktorca zavoda Pokrajinskega muzeja, sprašujem, ali imate, ali ste imeli v teh prihodkih kakršnakoli sredstva, ali imate kakršnakoli sredstva za nujno sanacijo objektov, za katere vi veste, da so najbolj obremenjeni, v najslabšem stanju, govorim, imate kakšna sredstva, bote, kdaj bote to sanirali, na kak način? Hvala gospodu Škafarju. Zdaj imamo vprašanje za tri direktorje oziroma javne zavode, glasbena šola, ZKŠTM in muzej. Če pravim, ti direktori pripravljajo odgovore. Nadaljujemo z razpravo občinskega sveta. Aha, ne, ne, ni. Dobro, teba kar prosim, mogoče, da začnemo z ZKŠTM, ko je največ bilo strani svetnik vprašanj na ta zavod. Dobar dan sem. Zdaj, jaz sem tako pričakoval, da bom dobil danes največ vprašanj tule. Moram reči, da gospod Magdič, kar vi govorite, pač ni res. Določene stvari niso res. Poslovno poročilo je na naši spletni strani že kar nekaj časa. Zavod ZKŠTM, poslovno poročilo 2013-2014, tam imate komplet, lahko preberete. Ne govori, da ga ni, a ne. Dobro, zdaj, če grem jaz počasi po teh vprašanjih, ko ste mi dali, oziroma tak bi rekel najprej, da je to res, naš zavod je pa res tak specifičen, da pač zmeri je polno enih vprašanj, polno enih pobud, enih kritik, enih vsega, tako da bi jaz tudi predlagal, da se pol naredi, ne vem, jeseni posebna točka za zavod ZKŠTM, ker bi tudi jaz lahko, jaz bi rad razložil v bistvu specifiko tega zavoda, zahtevnost tega, obširnost tega dela, tako da se bolj seznanijo mogoče občinski svetniki z problematiko našega zavoda, ker tudi zavod je pa res specifičen, to ne more ne zdaj v petih minutah oziroma treh minutah vse razložiti. Ne. Zdaj, če grem na začetku, sem si malo zapisal ta vprašanja, zakaj ima tic stroške? To je bilo vprašanje gospoda Madziča. Začnem tak. Mi imamo prostore tica zaenkrat napunkljeno in sicer dam jaz svoje račune komunale oziroma bilo očiščenje smeti, računovodstvo. Procentualno tudi določen delež teh računov na področje tica. To dam na področje kulturnega centra, področje tica in področje punkljena, ki imajo sedež na punkljeno. Teda, tu je sicer tu nekaj 5%, se da to, ampak pisarna je zdaj na tico in normalno, da padejo določeni stroški tica na odvoz smeti, računovodstvo, pa kakorkoli. Pol je bilo vprašanje punkl. Res je, punkl se pač zaenkrat še ne more sfinancirati sam. To je dejstvo. In sicer je zadeva taka, da nam občina zaenkrat še pomaga in sicer brez pomoči občine bi punkl prikazoval minus, tako da dobimo 39 000 evrov, to je razporejeno na stroške plače, stroške osebnega dopolnilnega dela, stroške obveznosti, pa stroške vzdrževanja. Zdaj, to moram povedati, velik problem je napolniti punkl jesenskem in zimskem in spomladanskem času, poletje je poln, zdaj imamo polno zasedenega, predvsem zaradi tega, ker prijemo dene konfliktne situacije, ker naprimer veliko kdo kliče oziroma hoče imeti ponudbo za priprave na našem športnem centru oziroma Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti in mi jim nudimo punkl, ampak problem nastane pri zagotavljanju telovadnih prostorov, ker telovadni prostori so pri nam 100% zasedeni, vsi telovadnice 100% zasedene in seveda, primer, odbojkarski klub hoče imeti dvakrat na teden treninge,
penzion, na primer, 7 dni priprav, mi jim tega ne moremo dovoliti, ker imajo prioriteto v ravenski občini klubi po letnem programu športa. In nikakor ne prijemo tu skozi, sveda vsak klub ima določeno število ur, telovnice so skozi zasedene in takoj ti klubi odpadejo na področju priprav. Poleti to nekaj odgre, ker so telovnice prazne, zato bomo imamo poleti punkl totalno poln. To je velik problem. Premalo kapacitet imamo na telovadnih prostorih, LPS imamo 28 klubov, ko je LPS telovadnice so polno zasedene in ne moramo njih bistvo, to je prioriteta ravn, ne moramo njih dati ven, da dobimo druge ven not. Gospod Magdič je tudi pravil, da smo stroške zmanjšali posod, da mi pravimo, da smo zmanjšali posod, dejansko je res, ampak tu se je pojavil lani en nov problem, oziroma donator, to lahko povem, ne, sveda donator, nam ne zagotavlja več 100% elektriko na DTK-ju. Zaradi tega so se stroški povečali in sicer za približno 30 tisoč evrov. To je bilo nenapovedano, zdaj tu vete, v čem se gre verjetno, ampak ti stroški so še lahko večji, če bo donator. Zdaj je to približno polovična cena te elektrike, če bo donator se odločil še naprej, to ne vem, za celovito plačevanje stroškov te elektrike. Tako da, tudi tu je en problem zaradi tega, ker smo v minusu, sveda smo v minusu, normalno smo v minusu, vse ne moramo biti v plusu zaradi tega, ker je tu 30 tisoč nenapovedano bilo, pol, če še govorite, ko smo govorili, da je naš zavod edino minuso. Imamo dva objektivna razloga, no, vse to. Mi smo tudi vezani na tržno, na prihodke na tržni ravni in sicer lani nam je to prihodke, v bistvu slaba sezona na letnem bazenu zmanjšala za približno polovico, to je okrog 25 do 30 tisoč evrov. Ne. Lani smo imeli na bazenu 11 pravih plavalnih dni, jaz temu rečem, tako prije to 400-500 ljudi, otrok pretežno, smo jih imeli 11, v prejšnjih letih imamo tu popreče 35 do 40. No. Jaz upam, da se še letos ne bo to zgodilo, zdaj kaže malo slabo, ampak upam, da bo boljšno. In se pravim, tu so takoj na prihodkovni strani je takoj 30 tisoč evrov primanjkljaja. To sem rekel, da energetika je pač, smo mogli dodatno dati 30 tisoč evrov zaradi elektrike. Smučišče poseka ni delovalo, normalno ni bilo zime. Sej, smučišče poseka, tako če hitro povem, smučišče poseka je, v bistvu ni novega minusa ekstra tamle, če je, kakor to bi rekel, solidna sezona, da pade mogoče kaj snega, pa da je kakih par dni minus temperature, da lahko naredimo mi umetni sneg. Zdaj, če tega ni, ne moramo. In v glavnem, lani tega ni bilo, lani je bilo, temperature so bile skozi tam pri minus 1, 2, umetni sneg moramo delati pri minus 5, manj kot minus 5, tako da ni šlo. In seveda tudi prihodkov nismo dobili tu na poseki. No. Tako da poseka ni tak problem, poseka se vrti z normalno sezono okrog nule, tudi prihodki so potem na bifeju, na poseki neki, pa še neki je povezano je tudi s punklom. Ne. Lani smo dali ven ponudbe za vikend pakete oziroma tedenske pakete z smučiščem, z bazenom, saunami in prenočiščem punklo, ampak zaradi te slabe zime je pač to vse propadlo. Zdaj, velik problem je pa tudi tu, no, zdaj tu imamo veliko sestanko, to je to pač nes ven plavalni klub, pa ne. Zdaj, sanacijski načrt, gospa Krevzle je že trikrat reka, sanacijski načrt je v planu, no, ne morem ga zdaj to v sekundi narediti, res ne. Bistvo je pa tudi vezan to na naše vremenske pogoje, no. Mi smo na tržni dejavnosti 100% vezani na vremenske pogoje. Meni so rekli, naredi sanacijski načrt, tako so mi rekli, no, mislim, da boš imel poln bazen, ko bo dež. Zdaj pa letni bazen.
Zdaj pa jaz pa tega ne znam narediti. No, jaz ne vem, kako se to naredi. No. Tako so mi rekli, res ne znam to narediti. Če je letni bazen, je pač tek, se tudi na morju. Če je slabo vreme, se nimaš nobega na paži. No. Če pa lepo vreme, pa v bistvu ne rabiš nič kaj ekstra. Vse oglašujemo skos pa to, ampak je pridejo ljudje. No. In to so vremenski pogoje. To mi ne moramo vplivati na te zadeve in na zimo, ne, in na poletje. Ne, no. Tako da... Ne vem, to jaz ne znam narediti, le kar odkrito povem, da če je slabo vreme, pa da je 15 stopin, pa da letni bazen napolnim, oziroma če je dež, to lahko, to pa ne vem, to pa mora eni strokovnjaki priti, no. Igre, brez me, jaz so že bile, pa tudi ni šlo, no. Mi smo že veliko kaj probali na letnem bazenu, no. Tudi nočno plavanje, tudi neke zabavne delavnice, tudi neke, ampak na prihodkovni strani tudi ne dobiš kaj ekstra, no. Tako da letni kino, ne vem. Zdaj, ravnički dnevi, dobro, tam je še kar nekaj, ampak druge stvari, ne vem, v Ravnah se bolj slabo to prime. No. Dobro, direktor, hvala, da to smrmo imeti. No. Okay. Kot rečeno, širših aspektih bomo debatirali jeseni, no. Drugih vidikih, no, zakaj kaj ne gre. No. Naslednji je bil ravnatelj, oziroma direktor glasbene šole, pa nazadnje potem še dama, direktorica Koroškega planinskega muzeja, muzeja Ravne na Koroškem. Lepo pozdravljeni vsi skup, gospod županov, svetniki, svetnice, svetniki občinske službe. Jaz bi kar dal tudi odgovor gospodu Haliloviću, pa je ena zadeva tole, ko on štrli, da smo imeli leta 2013-2014 357 otrok, letošnjo leto imamo 372. Kljub zmanjševanju zaposlenih, kljub zmanjševanju vsega, kar se pač dogaja, mi smo povečali programe, novo vedli in s tem je tudi povezani so stroški. Zgodil se nam ena neljuba zadeva, kar mi so da ne bi smeli narediti, ampak smo tudi, da smo speljali pedagoški proces do konca. Delo, kaj je na porodniškem dopustu, je jo nadomešča ena, ko smo dobili pač seveda soglasje z ministrstva in kaj se je zgodil, ta delavka je zbolela februarja za rakom in smo mogli to nadomestiti za absolventi, kako smo pač lahko in te smo plačali pa prek študenta, kar ne bi smeli, ampak vseeno smo mogli, da niso otroci zuna ostali in to je to. Poleg tega, z novimi programi, mi seveda se tudi promoviramo in tudi pred njimi 14 dnevi smo imeli kombi najeli in smo išli iz Črne pa do Ravn in so naši džezeri igrali po vseh placih, tomu drugo leto še tudi z večimi naredili, ampak ne gremo seveda pri svojih možnosti, kjer pač smo lahko in kolikočni meri lahko seveda ta sredstva porabimo, jih pač porabimo, ker se mi zdi prav, da se promoviramo s tistimi stvarmi pa s tistimi zavodi, ki se lahko okrog tudi morda pripomoremo k temu, da pokažemo, kaj se v Ravnah dela. Obenem moram povedati, da tudi naša glasbena šola pokriva populacijo v 5 občin od Dravograda do Črne in tudi s tem je pač enostavno tudi nekaj stroškov nastane zaradi samih premikov, tudi če so taki neljubi dogodki, če nekdo zboli, mora pač nas učitelj se kam pelati in tudi to nastane stroške, ampak vseeno mi tega nismo presegli. Jaz upam, da tega ne bo, teh indeksov, da ne bo povečali, kolikor bomo pa seveda nove programe, zato se zahvaljujem seveda občini Ravne, pa vam občinski svetnik, da se nam pač dovoli ta balet, ko ga smo dolgo čakali in ta balet živi, mislim, da v drugo leto še nekaj dodali k temu zraven, tako da drugo leto bo tudi morda kak strošek več še, ampak jaz se trudil, da vam dobil sponzore, donatorje, imamo 60 let glasbene šole Ravne na Koroškem, kar ni zanemarljiva obletnica, in to bo seveda neko povečanje bo. Jaz mislim, da bo v pravi meri, pa tudi seveda s temi računi dokazano, zakaj ta denar šel. Upam, da bomo lahko tule seveda promovirali tudi tek kulturo kot tako. Z gospodom Jamnikom smo se zmenili, pa tudi z ostalimi, da bomo nekot ukomponirali teh 60 let tudi v druga društva kot vse ostale stvari in da se bomo tudi na večjih mestih še pokazali, kaj znamo in kaj smo. Ne, še povem, tudi stroški nastaja seveda s tem, mi zadnje dve leti tekmujemo, ne bar spremljamo tudi televizijo, smo uspešni, smo pomagali enemu najboljših kitaristov, zdaj, koliko so pač pri tej starosti, je edini do zdaj, ki je dobil na 7 tekmovanjih 400 tice, se pravi, ne više možno, kar je bo in to na tem sigo.
Poleg tega smo bili z njim v Beogradu, v Omišu in vse posod Stotice. Mislim, da je to ena velika promocija za Ravne. Z Ravne sem propagandni material, vse karkoli se pač dogaja. Tudi stroški so, glede na tudi indeks, so, bi rekel, na kar mi pač opozarjamo, kje smo, kak smo, da so, bi rekel, bolj zanemarljivi, poleg povečanja seveda z učencu in seveda z istim številom zaposlenih. Tudi ministrstvo, mislim, da mu dobili dovoljenje, da ostanemo na istem številu zaposlenih. Toliko jaz povem, če še pa kaj mi pa še, gospod Halilovič, če še hvala, direktorju glasbene šole Ravne. Prosim še direktorico Koroškega pokrajinskega muzeja, muzeja Ravne na Koroškem, gospod Rajšter. Lep pozdrav, gospod župan, vsi prisotni. Če sem prav razumela vaše vprašanje, gospod Škafar, je bilo, če muzej svoje lastna sredstva vlaga v objekte, ki so potrebni obnove, da prepoznamo objekte, ki so potrebni obnove in da vlagamo naša lastna sredstva. Moram reči, da to ne počnemo. Pravzaprav vsako leto, mi smo samo upravljavci, nismo lastniki nobene nepremičnine in imamo v upravljanju nepremičnine, lastnice so občine in vsako leto, ko pripravljamo finančne plane, pripravljamo tudi plane obnov in to posredujemo občinskim službam in potem je odvisno od občinskih proračunov, kako odrejajo ta sredstva tudi za obnovo objektov, s katerimi muzej upravlja. Hvala, spet direktorci. Gospod Magdič, ima repliko. Zaradi samega poročila ne bom, ni vredno. Gre za to, da bo pestra jesen, kot smo rekli. In glejte, direktor, vi ste napisali, v mesecu marcu 2015 bo podan zahtevek za pokrivanje izgube iz leta 2013, ki še zmeraj primankljaj ostane v višini 109.607 evrov. Da bomo vedeli, za kaj se gre. Katerega delno bo zavod poskušal pokriti iz tekočega poslovanja. Pokrivanje iz tekočega poslovanja bo verjetno težko, če imate 44.000 evrov minusa. Ne? Potrebno pa bo posredovati na občino predlog pokritja primankljaja z rebalansom proračuna. To je vaš zapis. Tako da ni samo 44.000, da bo ljudje vedeli, ampak je to 109-110.000 evrov. Ali pa še mogoče kaj več. Sam toliko za informacijo. Hvala za dopolnitev gospoda Magdiča, kot rečeno, vse te številke bojo na mizi v mesecu septembru na občinskem svetu. Če ni več razprave, se vam zahvaljujem za razpravo in predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o poslovanju javnih zavodov na ravni občine Ravne na Koroškem v dobi od 1.1.2014 do 31.12.2014 in ga sprejema. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče. Za samo sejo pa ne rabimo sklepa, no, ker bom nekaj se uvrstil točko, oziroma ZRCK bomo pa proceduralno naštudirali, kako obravnavati ZRCK. Torej, zdaj mislim, da bi odredil odmor, no, vse 15 minut, da se prostori prezračijo in glave spočijajo. Torej, od zdaj naprej 15 minut. Tako, spoštovani, nadaljujemo z sejo občinskega sveta in sicer najprej preverjamo sklepčnost. 13 prisotnih, tako da lahko nadaljujemo z delom. In sicer ostali smo pri 11. točki dnevnega reda, to je soglasje k vrsti številu oddelkov in številu otrok v oddelku ter k predlogu sistemizacije delovnih mest v vrtcu Ravne na Koroškem za šolsko leto 2015-2016. Poročevalka pri tej točki je gospa Darja Čepin. Prosim za poročilo. Hvala za besedo. Na podlagi zakona o vrtcih vsako leto vrtec v skladu z soglasjem občine določi vrsto in število oddelkov ter število otrok v posameznih oddelkih in pa prav tako poda tudi soglasje k sistemizaciji delovnih mest, ki jo pripravi ravnateljica. V letošnjem šolskem letu oziroma v šolskem letu 2015-2016 je oblikovanih 21 oddelkov, od tega jih je 10 v Solzicah,
sedem v Ajdi in pa štirje oddelki v enoti Levi Devžej v Kotljah. V primerjavi z lanskim šolskim letom je na podlagi števila vključenih otrok oblikovano enako število oddelkov, torej tudi lansko leto smo jih imeli 21, vendar sta bila dva oddelka polovična. Oddelki so letos oblikovani prva starostna skupina, tu so otroci od 11 mesecev do 3 leta starosti, teh oddelkov je 7. Potem druga starostna skupina, tu so otroci od 3 do 6 let starosti, teh je 13. In pa kombinirani oddelek, kjer so otroci vseh starosti, je pa en tak oddelek v letošnjem letu. Skupaj je vpisanih 391 otrok, v primerjavi z lanskim letom jih je 11 otrok več. Kot vsako leto je upoštevan tudi fleksibilni normativ, kar pomeni, da sta v vsakem oddelku lahko po dva otroka več. Kar pa se tiče delovnega časa vrtca, pa prav tako ostajamo na dosedanjem delovnem času, kar je od zjutraj 5.30 in pa popoldne do 16. ure. Pripravljen je tudi predlog sistemizacije delovnih mest, kjer pa gre v skupnem številu za enega zaposlenega več v primerjavi z lanskim letom. Kot sem že prej omenila, v šolskem letu 2015-2016 ni več polovičnih oddelkov, ampak so zaradi števila novih vpisov oblikovani vsi oddelki z najvišjim možnim številom otrok. Zato je potrebno tudi zagotoviti sočasnost pomočnika vzgojitelja, kar pa pomeni v sistemizaciji dve delovni mesti pomočnika vzgojitelja več. Vendar od tega se bo za eno delovno mesto zagotovilo z notranjimi prerazporeditvami delovnih mest, za eno delovno mesto pa bo se torej bo nova zaposlitev. Hvala. Hvala lepa. Želi kakšno dopolnitev gospa ravnateljica? Hvala na vprašanje. V redu. Potem, če bo kakšno vprašanje. Zadevo je obravnaval tudi pristojni odbor za šolstvo in otroško varstvo. Prosim za poročilo predsednico, gospod Breznik. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Po obširni razlagi gospe ravnateljice je odbor za šolstvo in otroško varstvo predlaga občinskemu svetu, da sprejme naslednji sklep, ki so sestavljeni iz štirih delov, in sicer dajemo soglasje k vrsti in številu oddelkov ter številu vključenih otrok posamezne oddelke v vrtcu Ravne na Koroškem. Drugič, število otrok prvega in drugega starostnega obdobja lahko presega število otrok v oddelku, kot to določa 17. člen zakona o vrtcih, za največ dva otroka. Tretja točka, občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejema sklep o odpiralnem in zapiralnem času vrtca od 5.30 do 16. ure. In zadnji člen, občinski svet občine Ravne na Koroškem, daje soglasje k sistemizaciji delovnih mest vrtca Ravne na Koroškem, to se pravi za eno osebo za leto 2015-16. Hvala. Hvala tudi predsednici in odpiram razpravo občinskega sveta. Okolikor razprave ni, prehajamo na glasovanje, in sicer predlagam štiri sklepe, ki so tukaj navedeni tudi za mano in jih imamo vsi v gradivu, zato jih ne bi bral. In sprašujem, kdo je za te štiri sklepe. 15 za, kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Prehajamo na naslednjo točko, in sicer na premoženjsko-pravne zadeve. In sicer bi predlagal, da to točko obravnavamo skupaj z vsemi podtočkami in da gospa Katja Burja Kotnik predstavi torej vseh pet premoženjsko-pravnih zadev in potem opravimo tudi skupaj razpravo ter glasujemo v sklepih posamično. Prosim. Hvala za besedo. Pri prvi podtočki 12.1 predlagamo ukinitev javnega dobra na predmetnih parcelah, ki se nahajajo na Tolstem vrhu. Predmetne parcele so v naravi opuščene javne poti, se ne uporabljajo več, vendar status in pač v preteklosti ni bil ukinjen. Dejansko pa so ta zemljišča del travnika in del kmetijskih površin,
In tako predlagamo pri tej točki, da se najprej ukine status tem parcelam, na to pa bi jih prodali oziroma naredili zamenjavo z lastnikom, ki ta zemljišča dejansko uporablja, bom rekla, za zemljišča v zasebni lasti, kjer pa poteka pot. 12.2. Pri tem predlogu gre isto za ukinitev javnega dobra, in sicer se ta zemljišča nahajajo na desni strani ceste Kotlje-Slovengrad. S tem predlogom urejamo cesto oziroma pot proti selam oziroma poštarskemu domu. Predlagamo, da se ukine javno dobro na teh parcelah, ki so isto kot prej v lasti občine. Je enako stanje, bom rekla, kot prej, ker dejansko javna pot poteka po zasebnih zemljiščih. Tako bi v nadaljevanju ta zemljišča v lasti občine menjali za del javne ceste, ki poteka po zasebnih zemljiščih. Zemljišča, katerim ukinjamo javno dobro, so v skupni površini 981 kvadratov, zemljišča v zasebni lasti, po katerih poteka javna pot, pa so v površini 1439 kvadratov. Tako bi razliko v višini cirka tam 480 kvadratov bomo morali pa odkupiti po uradni cenitvi. 12.3. Pri tem predlogu gre za prodajo zemljiške parcele na območju poslovne cone Dobja vas. Gre za parcelo, ki jo stranka želi odkupiti zaradi zaokrožitve svojih gradbenih parcel. Preko te parcele sicer potekajo vodi za gospodarsko infrastrukturo, za kar smo že uredili služnostno pravico pred prodajo, in s tem je pa tudi stranka seznanjena. Cena tukaj je 30,08 evra na kvadratni meter. 12.4. Tule imamo spet ukinitev javnega dobra na predmetnih zemljiščih, s tem, da gre tule za, oziroma tako bom rekla, pri odmeri ceste Duler-Cofl, se je ugotovilo, da po teh predmetnih parcelah v naravi ne poteka javna pot, pač pa so te parcele del travnika oziroma kmetijskega zemljišča, in z ukinitvijo javnega dobra na predmetnih zemljiščih bomo lahko leta zamenjali za zemljišča v zasebni lasti in po katerih dejansko poteka del te ceste Duler-Cofl. Površina teh parcel skupaj je 197 kvadratov. Pa še zadnja točka. Tule pa predlagamo prodajo dela poslovnega prostora na Prežihovi ulici 24. S tem predlogom prihajamo pred vas na podlagi ponudbe za odkup poslovnega prostora. Namreč zemljiškoknjižni lastnik celotnega poslovnega prostora v zmeri 48 kvadratov je občina Ravne. Dejanski lastnik 24 kvadratov je tule zavarovalnica Maribor, kar so izkazali tudi z listinami. In strani predstavnikov zavarovalnice smo bili seznanjeni, da imajo interesenta za nakup teh prostorov, zato smo tudi mi sprožili postopek prodaje. Uradni cenilec nas je seznanil, da je cena 943,41 evra na kvadratni meter. V skladu z zakonodajo bomo pa ta poslovni prostor morali prodajati z javnim razpisom, v kolikor podate soglasje. Hvala. Hvala lepa, gospe Kotnik. Predlagal bi, da obe delovni telesi tudi podata poročilo za vseh pet podtočk. Prosim najprej predsednika odbora za okolje in prostor, gospoda Domna Mlinariča. Lep pozdrav vsem skupaj najprej. Odbor za okolje in prostor se je seznanil s predlogi vseh petih sklepov in se seveda strinja z njimi in predlaga občinskemu svetu, da jih sprejme. Hvala. Hvala lepa. Prosim tudi za poročilo odbora za komunalno in stanovansko gospodarstvo, predsednik gospod Jože Kacil. Hvala. Tudi odbor za KSG je obravnaval in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala lepa. In sicer predlagam, da odpremo razpravo k vsem petim podtočkam občinskega sveta. Izvolite. Gospod Halilović.
Jaz imam samo za ta zadnjo točko. To je 12.5. Me zanima, če je imela občina sklenjeno najemno pogodbo za zavarovalnico Maribor in koliko je znašala mesečna najemnina za teh 24,90 kvadratnega metra. Hvala lepa. Še kakšna razprava? Zdaj, cerkovne službe me opozarjajo, da tega podatka v tem trenutku nimamo, lahko pa ta odgovor pisno pripravimo. Prav. Okolikor ni več kakšne razprave, potem predlagam, da preidemo na glasovanje. In sicer najprej sklep po točko 12.1. In sicer na zemljiških parcelah številka 1129/0, 1130/1 in številka 1130/2, KO 878, Tolsti vrh, se ukine status javnega dobra in pripiše lastninska pravica v korist občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? 15 za, kdo je proti? Ugotavljam, da je sklep sprejet. Točka 12.2. Predlagam sklepa v dveh delih in sicer na zemljiških parcelah številka 730/7, 800/1, 802/1, 802/3 in 802/5, KO 897 Podgora, se ukine status javnega dobra in pripiše lastninska pravica v korist občine Ravne na Koroškem. In drugi podsklep, zemljiške parcele številka 730/7, 800/1, 802/1, 802/3 in 802/5, KO 897 Podgora, se menjajo za zemljiške parcele številka 793/2, 794/2, 795/2, 793/4, 795/3, 796/5 in 796/4, KO 897 Podgora. Kdo je za? 15 za, kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Sklep po točko 12.3, tudi v dveh delih in sicer predlagam sklepa prodaja zemljišča parcelne številke 85/15 KO Dobja vas se doda v načrt razpolaganja stvarnim premoženjem občine Ravne na Koroškem za leto 2015 in točka 2 občina Ravne na Koroškem proda zemljišče parcelne številke 85/15 KO 883 Dobja vas. Kdo je za? 15 za, kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Točka 12.4. Predlagam sklep na zemljiški parceli številka 730/9, parceli številka 730/10, parceli številka 730/11 in parceli številka 731/3, vse KO 897 Podgora, se ukine status javnega dobra in pripiše lastninska pravica v korist občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? 15 za, kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet. In pa še zadnja podtočka, predlagam sklepa, prodaja dela poslovnega prostora z ID znakom 882303 na naslovu Prežihova ulica 24 se doda v načrt razpolaganja stvarnim premoženjem občine Ravne na Koroškem za leto 2015. In točka 2, občina Ravne na Koroškem proda del poslovnega prostora posameznega dela stavbe z ID znakom 882303 na naslovu Prežihova ulica 24. Kdo je za? 15 za, kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je tudi ta sklep sprejet. S tem smo izčrpali 12. točko in prehajamo na naslednjo, to je soglasje občine Ravne na Koroškem k imenovanju direktorja zdravstvenega doma Ravne na Koroškem. Poročevalec pri tej točki pa je gospod Domen Mlinarič, podpredsednik komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja ter priznanja. Še enkrat lep pozdrav. Komisija za mandatno vprašanje, volitve, imenovanja in priznanja se je seznanila s predlogom kandidata za direktora zdravstvenega doma Ravne na Koroškem, proučila izpolnjevanje razpisnih pogojev ter predlaga občinskemu svetu občine Ravne na Koroške, da poda soglasje k imenovanju magistra Stanislava Pušnika, kotle 23B, za direktora zdravstvenega doma Ravne na Koroškem za mandatno obdobje 4 let. Hvala. Hvala lepa. Odpiram razpravo občinskega sveta. Ukolikor razprave ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem daje soglasje k imenovanju magistra Stanislava Pušnika, kotle 23B,
2394 Kotlje za direktorja zdravstvenega doma Ravne na Koroškem za mandatno obdobje 4 let. Kdo je za? Sedemnajst za, kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Prehajamo na zadnjo točko dnevnega reda, vprašanja in pobude članov občinskega sveta. Izvolite. Gospa Vezonik. S strani neposrednih stanovalcev večstanovanskega bloka na Ravnah na Koroškem ob Suhi 27A je bilo name naslovljeno opozorilo, iz katerega izhaja, da naj bi lokalna skupnost, o tem je seznanjena gospa Ačko Jožica in gospa Mateja Brankovič, umestila gugalnici na zaigranje neprimernem prostoru. Gre za zemljišče s parcelno številko 846/10 KO Ravne, kjer ni poskrbljeno za varno uporabo tega igrala. Zaradi tega slednji pričakuje od občine, da bo igralo nemudoma odstranila, sicer bodo o navedenem obveščene pristojne inšpekcijske službe oziroma sproženi postopki za prisilno odstranitev. Lokalna skupnost bi se morala pred načrtovanjem in umestitvijo posvetovati z neposrednimi stanovalci, kot tudi etažnimi lastniki stanovanj v tej stavbi, tako pa so bili leti nemalo presenečeni in postavljeni pred dejstvo postavitve igrišča. Igralo je namreč postavljeno le cirka 4 metre od stene večstanovanskega bloka in tik pod okni stanovanj. Stebri gugalnice pa so postavljeni tako, tik ob asfaltirani poti, ki vodi od parkirišč do vhoda stavbe ob Suhi 27A. Takšna postavitev igrala ni skladna z direktivo o splošni varnosti proizvodov 2001/95 ES in zakonom o splošni varnosti proizvodov, saj ni zadoščeno standardom. Sledni standard namreč za vsa igrala z izsiljeno silo, kamor sodi gugalnice, zahteva, da mora biti pod njimi nameščena varna podlaga, to pa bi v zadevanem primeru pomenilo obvezno namestitev umetne podlage oziroma sipkih materialov v razdalji pred in za sredinsko točko gugalnic v razdalji cirka 3,3 do 3,8 metra. Tako predpisano varnost pa v obravnavanem primeru ni mogoče zagotoviti, saj je igralo nameščeno tik ob asfaltni poti. Za igralo torej ni zagotovljena podlaga, ki bi ublažila padec, dodatno pa je varnost otrok pri njihovi uporabi ogrožena tudi zaradi dejstva, da se z guganjem posega v neoviran in nemoten dostop do asfaltirane poti do vhoda v stanovanjski blok. Zaradi česa je varnost otrok in nemotena igra ogrožena tudi zaradi možnosti trkov z mimoidočimi. Lokalna skupnost je torej igralo namestila v neposredni bližini nevarnega območja. Neposredni stanovalci sicer pozdravljajo prizadevanje občine, da skrbi za najmlajše, vendar pa bi bila slednja dolžna, da se posvetuje pred postavitvijo ne samo z uporabniki, ampak tudi stanovalci in torej upošteva pričakovanja vseh deležnikov, predvsem pa zagotovi varno in nemoteno igro otrok in preživljanja prostega časa. Pri načrtovanju je potrebno upoštevati tudi, da postavitev igral pomeni istočasno tudi oblikovanje prostora za srečanje in druženje ne samo otrok, ampak tudi odraslih, zaradi česa se poveča koncentracija ljudi na določenem prostoru. Zadeva umestitev igrala, ki je torej poleg tega postavljena še v kotanji med brižino in steno večstanovanskega bloka, tako med drugim moti tudi neoviran dostop do stavbe in mirne uporabe stanovanskega prostora. Hvala. Hvala lepa, gospod Vezonik. Gospa Krevzel, izvolite, na to gospod Halilović. Moje vprašanje se nanaša na Koroški pokrajinski muzej Slovengradec. Koroški pokrajinski muzej je junija leta 2002 z odlokom ustanovilo 12 občin Koroške regije. V nov muzej sta se združila dotedanji Koroški muzej Ravne in Koroški pokrajinski muzej Slovengradec. Svojim poslanstvom upravlja muzej javno službo varovanja premične kulturne dediščine. Leta 1953 so na Ravnah na Koroškem s postavitvijo vodnega kladiva Repača na prostem zaznamovali ustanovitev delavskega muzeja, ki je bil v prvih letih brezredno zaposlenega, vodil pa ga je upravni odbor. Od leta 1966 pa do leta 1991 je delavski muzej deloval kot notranja organizacijska enota v okviru takratne študijske knjižnice Ravne na Koroškem. Leta 1991 je postal samostojni zavod in se leto kasneje preimenoval v Koroški muzej Ravne. V smislu varovanja premične kulturne dediščine so nastajale zbirke z področja gospodarske zgodovine,
Kasneje sta nastali etnološka zbirka in rudarska zbirka v Črni na Koroškem ter leta 1979 Prežihov spominski muzej Prežihova bajta. Leta 2003 se je uprava muzeja naravna selila na novo lokacijo v tako imenovane personale, del spomeniško-varstvenega kompleksa stare železarne s krčilno kovačnico znotraj nekdanje železarne Ravne, del zbirke ostaja na gradu. Iz 16. člena odloka o ustanovitvi javnega zavoda Koroški pokrajinski muzej izhaja, da ima Koroški pokrajinski muzej pomočnika direktorja, ki je praviloma tudi vodja ene izmed enot muzeja. Muzej na Ravnah je do konca leta 2014 imel pomočnico direktorice, potem je direktorica po mojem videnju razrešila pomočnico direktorice in prav tako do sedaj ni imenovala novega pomočnika direktorice. Glede na tradicijo muzeja Ravne, njene bogate zbirke, štoharija, Prežihova bajta, forma viva, etnološka zbirka, menim, da s tem direktorica kaže diskriminatoren odnos do muzeja Ravne, za katerega tudi občina Ravne prispeva določena sredstva. Vemo, da so v okviru slovenske poti kulture železa in širše evropske poti pred muzejem še velike naloge. Prav tako sem prepričana, da se bo projekt Štoharija ob ugodnejši finančni perspektivi tudi nadaljeval. Zato želim prebrati in pa seveda dobiti argumente direktorice, zakaj smo na Ravnah po več kot 60 letih ostali brez vsaj pomočnika direktorja in pa župana, ali v okviru svojih vsaj moralnih pristojnosti do sedaj zahteval obrazložitve. Menim, da je nedopustno, da mesto s tako bogato kulturno dediščino, še posebej železarstva, nima vsaj vodje enote, če ne že samostojnega muzeja, kot je bil pred letom 2002. Hvala lepa, gospod Halilović, izvolite. Bomo seveda pripravili tudi ta odgovor do prihodne seje. Bral sem, da ima občina namen v kratkem zasaditi različne sorte drevesnih sadik. Naštete pa so mediglovci, bodo posajena smreka, morika, črni bor, rdeči bor, jelka, brin, bor, tisa, ginko in macesen, izmed listavcev bogaber, bukev, hrast, lipa in jerebika. Moja pobuda je, da zasadimo jabolčni nasad okrog osnovni šoli in vrtcev, in sicer zasaditi o starih sort jablan, krivopec, limošanc, licarevič, oščenka, se odpirajo številne možnosti in upam, da katero izkoristimo tudi na Ravnah na Koroškem. Ob tem izpostavljam zapis Gorazda Marinčka, ki pravi, da so britanski znanstveniki ugotovili, da je vrednost ekosistemskih storitev, izdelava kisika, očiščevanje ozračja, voda, preprečevanje erozije, samo enega odraslega drevesa v 50 letih življenjske dobe vrednotena na 107 tisoč evrov. Kar pomeni, da imamo od samo enega drevesa za preko 2000 evrov koristi vsako leto. Vrednost sadja, medu in drugih otepljivih stvari pa še sploh ni v tej kalkulaciji. To naj bo tudi zgled mladini in vsem občanom, da bodo ustvarjalni in etični, ter naj imajo kulturni odnos do narave in okolja. Predlagam, da vsak občinski svetnik donira nakup najmanj 2 sadik. Organizacijo naj prevzamejo strokovne službe občine, ki naj s pomočjo vodstva osnovnih šol in vrtcev preko komunalnega podjetja organizirajo posaditev, ki naj bo tudi medijsko podprta. Začnimo ekološko osveščati širšo javnost z lastnimi pobudami in dejanji in hkrati združimo prijetno s koristnim. To je prva pobuda. Druga pobuda pa je, da organiziramo proslavo v dnevu državnosti v eni izmed mežiških ali koroških občin. Danes so spomini na uporno stoletje korovcev še živi, tudi vse rane še niso zaceljene. Iz pripovedovanja še živih prič in tudi iz lastnega doživljanja vemo, kako pomembna je bila Koroška v stoletju, v katerem je dozrevala slovenska državotvorna zavest, in v katerem smo si ustvarjali svojo državo. Vendar tudi zgodovina s potrebne časovne distance ne bo zmogla zaobiti bojev za severno mejo, imamo Malgajev spomenik na Dobrjah, poslednjih bojev v Evropi z nacistično vojsko in njenimi kolaborantskimi enotami, lep spomenik na Poljani, ter hudih spopadov z jugoslovansko vojsko, ko smo slovenski policisti in pripadniki teritorialne obrambe obranili severno mejo slovenske države in prisilili jugoslovansko vojsko k umiku iz Slovenije. Zmage v teh vojnah in spopadih so odločilno prispevale, da imamo danes svojo državo, da smo gospodari na svojem, zato je prav tu odgovorno
od predstavnikov političnih oblasti tudi na lokalnem nivoju, da jih proslavljamo. Moti me, da v vseh 12 koroških občinah proslavlja dan državnosti samo občina Dravograd, mi kot da se sramujemo vseh teh zgodovinskih dogodkov. Prej sem slišal direktorja glasbene šole, da bo drugo leto 60-letnica glasbene šole in predlagam, da proslavljanje 60. obletnice glasbene šole vključimo v proslavljanje dneva državnosti, pa dajem to pobudo županu, seveda, da o tem sproži na svetu koroških občin to pobudo, da vsako leto pač ena občina na Koroškem organizira proslavo ob dnevu državnosti. Mene je sram, jaz sem bil vso udeleženec ustanavljanja nove države, danes ne morem praznovati, razen vabilo dobim iz Ljubljane, da se udeležujem državne proslave. Koroška je dala ogromno, ogromno neposrednih aktivnih udeležencev, je tudi v zadnji osamosvojitveni vojni, nekih je še iz druge svetovne vojne in prav je, da pristopimo k temu na slavnostni praznični način. Hvala. Hvala lepa za podani pobudi, tudi to bomo obravnavali. Bil pa je večer pod lipo pri Lečniku, ki je bil posvečen tudi dnevu državnosti. Nadaljujemo z vprašanjem in pobudami. Gospa Vodnjov, izvolite. V spomladanskem času sem podala pobudo za izgradnjo pasjega parka oziroma pasjega igrišča v občini Ravne na Koroškem in v občini Slovenj Gradec. Naj povem, da v občini Slovenj Gradec pasji park že deluje, zato sprašujem občinske službe občine Ravne na Koroškem, kdaj bojo pristopili k realizaciji tega projekta. Hvala. Hvala lepa. Tudi ta odgovor bomo pripravili, lahko samo rečem, da kar se tiče lokacije v Grajskem parku, se je zalomilo pri soglasju Zavoda za varstvo kulturne dediščine, tako da bo verjetno potrebno poiskati kakšno drugo lokacijo. Gospod Ruprecht, izvolite. Ja, prvo sem hotel gospodu Halilovič replicira, da kulturno društvo Svitanje že 12 let pripravlja za dan državnosti večer pod lipo s petjem ljudskih pesmi starih. No, vse je, ampak. No, zdaj pa, kar imam jaz. Stanovalka iz bloka Javnik 38 me opozoriva, da je tamle bo predvideno, je eno parkirišče za invalide. In sicer je bo tisto parkirišče namenjeno posebej enemu stanovalcu, invalidu, in zdaj tega že par let nije pokojni, parkirišče je pa ostalo. Glede na to, da zdaj parkirnih prostorov ni, pa jih zanima, če bi se dalo to na preurediti v normalno parkirišče. Table sicer ni, je pa so pa samo talne oznake in je rekel, na, kot na lač, če kjer tam parkira, je inšpektor, mislim, redar že tam in jih kaznuje. Tako da, če bi se dalo to narediti neko, da ne bi bilo več za invalide, ker pač ni potrebno. Druga me pa pozriva, da za dovoz starejših ljudi invalidov do prostora nagrado za poroke. In sicer imeli so primer, da so imeli, da sem jaz starša zlato poroko, mama invalidka in so prosili, če se lahko, če jo lahko pripeljajo tja do vrat. In jim varnostnik ni dovolil. Vem, da varnostnik ni kriv, on ima pač taka navodila in bi bilo pa fajn, da bi se to mogoče lahko dogovoril z ne vem, s komo se bi to dogovoril, da bi pa res bilo možno, da tiste starejše ljudi pa invalide, da se jih lahko pripelje tja do prostora, no, kjer so poroke. Ker je res malo nerodno, po zimi sneg je bil, pa niso smeli pelati tja, no. Tako da, če bi se dalo to porihtati. Hvala lepa. Gospod Škafer, izvolite. Seveda, okrog Zavoda za kulturo, šport in turizem je bilo marsikaj rečenega, veliko slabega, pa ni vse slabo. Ne? Direktor je povedal eno pomembno stvar, da enostavno, da se tudi zanimajo določeni klubi, določene skupine za daljšo pripravljeno obdobje, pa enostavno nima možnosti koriščanja teh telovadnih oziroma športnih objektov. Jaz enostavno predlagam, ne glede na to na lokalni program športa,
da se župan dobi z predstavniki športnikov, se pravi tega z predsednikom športne zveze in dogovorijo eno stvar. Seveda to mora župan rejeti, pa tudi neka politična, nek konsenz mora biti. Da takrat, kadar ima možnost tržiti športni zavod, da se mora klub za tisti dan, dva ali tri, katerikoli že, umakniti. Ker mi bomo prišli do tega, da na koncu koncev bomo imeli vse dvorane prazne, ker ne bo koga, da bi jih ogreval, urejeval in saniral. Jaz mislim, da mora biti na nek način tudi od vseh klubov, mi nekih vrhunskih klubov v Ravnah nimamo, z svetlimi izjemami drži, je treba narediti neko selekcijo, nekdo, ki meče pikado, bo pač takrat se omaknil, nekdo, ki špila tam karkoli, že se bo pač omaknil. Skratka, predlagam to, kadar lahko športni zavod oziroma zavod za kulturo, šport in turizem, mladinske dejavnosti trži objekte, se mora pogovoriti pravočasno z klubi, jim dati možnost koriščanja v kasnejših urah. Jaz vem, da pri nas po 10 uri so dvorane prazne, kar marsikje ni. Skratka, ponavljam se že, nek dogovor oziroma odstop, umik klubov, da lahko športni zavod kot tak tudi trži. Vendar to mora biti pobuda župana, dogovor vseh na športni zvezi, vseh športnih klubov. Seveda, če bo prišel to nekdo, ki je v prvi nemški Bundesligi, pomeni, da pa je toliko pametni, da se bo Fužinar, ki je v naši na enki religi, že umaknil za tisti en teden. Ne glede na to, da bo rekel, imamo zdaj slabše pogoje, in za tega bomo imeli pa slabši rezultat. Hvala. Hvala lepa. Še kakšna razpravljavka, razpravljalec? Gospod Oder, izvolite. Direktorja športnega zavoda sprašujem, kako je z igriščem za bič pri DTK-ju. Več občanov je namreč ugotovilo, da je zelo slabo urejeno, v umivki je polno grobega kamenja, tudi stebri so dotrajani. Mislim, da se to z malo dobre volje in brez veliko sredstev da takoj urediti. Istočasno ga sprašujem, kaj bo kot odgovorna oseba ukrenil, da bo nekako poskušal preprečiti vlome, ki se menda dogajajo v bife na letnem bazenu, da bo preprečil metanje kamenja v letni bazen in uničevanje ograje okrog njega. Veliko teh stvari, lahko zatrdim, je bilo zgrajenih z denarnimi sredstvi izključno sponzorjev in je prav, da jih na nek način spoštujemo. Z gotovostjo lahko zatrdim, da tako lepega objekta v celi Avstriji in tudi drugot nimajo. Lahko smo na to samo ponosni in bilo bi prav, da bi tako še dolgo ostalo. Razmisli naj tudi o internetni strani mladinskega hotela Punkl, ki bi po moje morala biti tudi v nemškem in srbohrvaškem jeziku, prav tako pa tudi stran športnega zavoda, ki je samo v slovenščini. Pol se ga pa mogoče tudi dal boljši tržiti. Naslov naslednjega vprašanja je pa šokantno. Najbrž smo vsi mi pred približno enim mesecem gledali vdajo epilog na televiziji, v kateri so izpostavili, da ima naša občina takoj za Mariborom največ deložacij v Sloveniji. Zanima me, če kateri od vas ve, zakaj je temu tako in kaj lahko mi vsi skupaj ukrenemo, da se stanje izboljša. Ker je stanje, kot smo izvedeli iz medijev, zares zaskrbljajoče, je prav, da temu področju čimprej namenimo več časa in ga poskušamo kar najhitreje urediti, kolikor je seveda v naših močeh. Ker sem prepričan, da je gospod župan v tem seznanjen, ga sprašujem, ali se mogoče na tem področju že kaj dogaja. Hvala. Hvala lepa. Tudi na to bomo pripravili odgovore. Še kdo mogoče? Vkolikor ne, se vsem prisotnim zahvaljujem za udeležbo na 8. redni seji občinskega sveta. Želim lep preostanek dneva in hvala lepa.